Ok, in jaz mislim, da smo live. Čau, drage dame in dragi gospodje. Dobrodošli v novo čudovito igro Among Us. To je to. Nekako smo zbrali folk, jaz upam, da stvari delajo, nismo provjerili. Imamo par novih ljudi in gremo, da me slišijo. Samo ta, no. Ok, igra začenje zares. Igramo igrice. Ej, stej naslednjo priklopam, prav? Oh, bet. Ne moram verjeti, da sem isto oblečen kazanč. Dobro, smo čet. Ja, smo live. Upam, da smo live, no, jaz sem kar kliknil. Ja, danes je malo kaotično, glej, se zgodi. To so najbolj hektični live streami. Sem, da imam več sponzorja. Me sam hecat. Jaz sem samo še kar lepo hodil, ko sem jih izmeden. Njemu se da zaupat. Evo, zapravo se kamero, ne blad. Wow, ložar! Ubil me! Ne, za prvo sem se reportal. Fucking sekundo! Nisem reportal, ko sem bil v Mad Bayo in pa sem šel direkt reportal tega. Delaju se, da mu stvari ne delaju. Ne, sem zmah hit sem sam. Ja. Ja, už povedal, kje jaz ga dobil. Ja, dal par kafeteri, greš iz kafeterije v Storage Badman. Ti pa ušli drugi kao kafeteriji, ja se kapiram. Jaz rečem, da Jurek je tako samozavestno to. A lahko je človek mal dobre vole, ko se kvari svojimi idoli, jaz sem Jureta z prve glasoval. Volk že bolta. Vlada. Vlada človek. Ok, kamera je zen, drekam pa dobro. Bo delala. Kako ti? Ne. Kamera. Da je bilo nestravno zamerati. Koga votamo? Koga votamo? Jureta votamo. Kaj bi Jureta votali? A to je tuk sam Jureta votali. Sam najmlajši. Vitamo. Ne smijem reći zakaj sam te votu kaj stream. Drugače, če kdo gleda na Vortexu, prijte reči na ekran Marko Žerjal. Je ful boljši live stream. Čisto druga stvar. Se strinjam. Ful ma lepšo ta mora. Čekaj, se krivi taj. Ful lepši tip je tu. Brato, lahko prijete v Vortexu pišite. Ne, ne, brez veze. Marko Žerjal si. Čekaj. Kuhalni križa. Prite na kanal Rok Ložar. Giveaway, dan smo giveaway za kuhalni križa. Da ima funkcijo tudi parjenja zelenjave. Ti si edini človek, ko ga jaz poznam, ko mu kanal ne raste, ne glede na giveaway, what the fuck. Šan, ne bolj ti. Mislim, meni ga poznam, ga mu kanal rastejo. Oh, tršalni ti. Tršalni ti iz čistega hejta, sploh noben ni nič. Fuck off, kar neki grb napaca. Kaj se ne napadaš? Ko si mrtv, ne smiješ govoriti, sve to veš, tršana, ne? Oh, tiš ment, škoda. Ko se govori, če pravi mrtv, pjan. Lahko vas pošiljamo v kraj. Tršan, jaz bom stalno hodil za bejbo, kaj ti nimaš. Sestra od Johnja. Mimo grede, danes imamo dejansko eno punco v streamu in to je sestra od Johnja. Sestra od Johnja, lahko se klipa. Predstaviš, na konc. Tršan, dotikam se je. Linka. Marko, je tvoja, a je Linka. Ne smem povedati, ne smem povedati. Pravo, ne, kam mi bežiš? A ja, ti moraš neke teske delat, ne? Pa je. Ampak če v šoli nisem delal, tudi tukaj ne bom. Da malo predstavim, kje so te čudaki, ki danes igrajo. Med tak zadnji glasen je bil Žan Papič. Rok Ložar. Žan Papič je stand-up komik in zmešan človek. Jaz mislim, da moraš sam Ložarja moraš predstaviti. Tem ja, seveda Rok Ložar, ampak njega več ali manj vsi poznajo že. Najbolj punchable face med igralci. Te interes je. Pol je Dino Kapitanovič, ki je bil še zadnjič. Erwin Šišič je danes nov. Erwin, ko se kaj? Super. Kjer fotr sti z očali, model? Potem kdo še imamo? Tršana verjetno poznate. Sestra od Johnja je sestra od Johnja. Vortex. Tršana verjetno poznate, to je un tip, kako vsi votajo za brez zveze na fucking prvo igro. Ne vem, če za brez zveze, gledaj, oni so votali, zdaj bomo videli. Če zmagamo na koncu, je bilo dobro. Trupl direkt tlele v te kafeterije. In zadnji še Lepki, improvizator, stand-up komik in to je več manj to. Mrto, to si pozabil povedati. Mrto. No, to sem tudi jaz rekel, da. Jaz takoj glasujem in sem kar Tršana še enkrat. To je težan. Oho, sestra od Johnje je kar votala. Mojca. Čaka, bomo mi tukaj predebatili. Jaz in Mojca so bila stalno skupi, tako da... Vsi bo vtežano.
Backstab proti Žanu. A smo že povedali, da je sestra od Johnnyja prosica, ali ne? Čakaj, to se bomo še naučili. Kukor je Marko, kukor je Marko, bles, to je verjetno na konc lepa afna, ali pa nekaj, daj ne pustijo pri miru. Ja, če pa lepa afna, pa jo pa res moramo pustiti na miru. Res, res. Moj bo, kako se jedi, ti si imeš vodeks. Dobre, samo žal ste fukni. Zakaj? Pizda. Ena ženska pa to pizdarje naredi. Z Bogom, Žanček. Nefansko ženska, to je fucking beba, brat. Nekaj govor, kad Ržan je čist trd. Sam itak bo rekel Marko, če nam jaz, ampak jaz sem mehak. Pač, no, jaz ni stareta, da on sem sam jaz debu, klej, in kuh. To je res. No, mislim, papič tudi včas, ampak... Ful smešno, ki gledam na kemih in samo neke jajca in klobuki letijo okoli, od folka, ki je ghost. Wow, ja, kaj mi lahko mečemo stvari? Kaj lahko? Drugače, kdo ki to igra še ne ve, tle je ful poanta, da delaš teske, ne? Ne, drugače, dejansko ni, zakaj bi delal teske, da razloči, to jaz dejansko ne, ne zabavim se. Na koncu zmagaš, ne riš se. Ja, tudi, to je pa pridni Marko Žerjal, ki je naredil vse naloge že v osnovni šoli. Twitch je na koncu... Nikoli prepisoval. Twitch te ubijejo in narediš vse teske, kot ghost na koncu zmaga tvoja ekipa. A tudi kot ghost lahko delaš? Ja, tudi kot ghost. Moraš. A jaz sam šetam okoli in skoz stene, ker se mi zdi prezanimivo. Zato sem rekel, da onaj še povedal, ker vem, da folk ne ve, kaj dela. Mislim, to ne vem niti v življenju, kaj še le v igri. Sej, tukaj, ja. sej, rabiš vodstvo, posod kamo se obrneš. Ej, Vortex, a ti streamaš zdaj? Da sam pokimej, vse te gledam. A mene gledam Vortexa? What the heck, ja! Wow, a na koliko ste vrli, imam prav, ker še ni zmage, okej. Okay. Sam pokimej, pizda! Čak, kva? Dobar. Fuck you, Vortex, to je to. Sam to zahodil. Hvala za prijaznost, hvala, hvala. Cej nam. Pa kjer YouTube je že prišla v zadnji rundo? Jaz pa Hervin se skupil laufala, sem najdo podigar. Jaz pa v avtu Mojco, ker Vortex je tako ljudje, da nas pa imamo zlupan. Hvala. A se obrni proti Mojci. Prvič ne znam igra, glej to. Če sestra Johnnyja mrga, če sti fina Jasmina, da mi niso odgovorila na Ben Metič nikoli, je Ben. Ne, meni niti ne govarja, meni niti ne govarja. Ej, da bom red, stari, komu, če ne boš men pa Marko to odgovorila, komu pa boš pizda? Ej, kako ste skinili Tršana direkt na začetku, bravo, svaka čast. Iz čistega hejta smo ga skinuli. Bravo, prav ste ga prebrali. Se je bilo prav težko. Vortex, tvoj glas me je prevaral. Ja, lej, sam ne se zdaj spustiti, pač naslednjič mi moraš spet zaupat. Ja, tvoj glas je nekaj skremenil Vortex, se ti v puberteto prišel končen. Kdo manjka, kdo še v igri? Ja. Zdaj se v bistvu, imam voice changer, malo da je bolj deep. Tako naštimam, ali boš še, če da še malo bolj deep naštimam. Ja, zopak ka Batman. Če kdo še ni v igri, Tršani in še ni v igri. Aha, yes, sorry. Jaz ne skušam v igri. Bad. Tršan, kako... Ej, Tršan, dobro, sem zmagal prvo igro, to video. Zakaj jaz nisem več roza in sem viola? Te zamenjaš. Ja, ker sem ti ukradil barvo. Ti mari barvo. Preklet peder. What the heck, pazi besede. Besede. A ja, je ta, ne smeš hejti. To je lep lifestyle. Ja. Pač, če se gremo politično korektnost, ker se vemo, če kdo politično korekten, je to definitivno Marko. Ja, sam posle mene ne povabi, če se to dela. Mislim, malo slavnih je v Sloveniji. Tršan, sporočil pa zate iz strani osebkov, da si palačinka. Ne vem, pač to hoče, da ti rečem. Tu na Urša, starja, me lahko bebe nehaj kličat palačinka, da fuck to sploh pomeni. Palačinka te kliča. Ne, ampak samo ženske, me lahko ženske nehaj kličat palačinka, da fuck to pomeni. Ne, ne kapiram, kaj to pomeni. Mislim, meni tle roka pavka palačinka samo. Exactly. Kaj pomeni ta emergency meeting? To pomeni... Palačinka. To nekdo skliče, če hoče nekaj povedati. Dino, kaj ne hočeš povedati? Videti, če je kdo umrl, ker je prej nekdo ful vdihnul, kad bi nekdo ubil. Aha, še gremo kar Dino ta... Brgan ti rekel, da tale diha k sesavc. Ja, papiča ga slišiš. Ma ne, zdaj papič je shujšal, ne diha več toliko. To je imel, ko je bil bolj v... Ja, to sem jaz zdaj, sam mene ni meni ubil.
skrli. Sam, ko pogledam tebe, Tršan, se spomnim sebe tešan. In začnem težko dihati. Ja, sem. Folk že bota, okej. Okay. Ja, Dinota, kar vsi Dinota, da bo neko delati brezvezne sestanke, kar jih noben noče, hvala. Vidi, jaz, ko bota ti Dinota, zdaj so brezveze, ali kaj? Jaz bi kakšnega drugega Dinota raj ven vrgo, ampak bom pa tega, cool, okej. Okay. Zdaj, jaz bom skipal, jaz sem bota Dinota, to je, sem si malo brezveze. Jaz sem Tršana. O, Tršana, ne fališ dosti. Jebi se, papiš, zakaj se nič dobraniš, štari? Sponzor, taj ne smeš govorit grdi besede. Prokletaj tudi grda beseda, prosim, vzdržimo se. Ampak če že, uporabli ena A kletvice in bo vse boljš. Ena A, sponzor današnjega prenosa v živo. Kaj? Si rekel ena A? Si lače vriža. Ja! Kva je to za en japonski porniči? No, katastrofa. No. Ej, to se rasizam. Tršan, kam si izginul? Če pa mene ne vidiš, pa ne. Tako ne pomagam. Eja. Na kamerah je bil dead body, zraven sta pa tekla, tu še te kofici pa še eden, ne vem kdo. Ti smo vso pamet se ta požaru. Kje je na kamerah je umaral? Zdaj je Tršan. Tršan je spet, Tršan, jaz sem voto Tršana. Jaz mislim, da je Tršan, ja. Dej, gremo ne voto na pamet, če lahko. Okej, ne, drugače. Tu bi, dejansko, prvič, že prejšnjo igro sem bil, drugič, tu sploh nimam bene veze, vsakeč dej bo Tršana. Fok, te res ne mara, stari. Tršan, ti si gleda, da boš gledal, ne, da boš igral. Gremo ne voto palačinko, no. Jaz bom skipal, nimamo dovolj za voto, kar nekoga. Marko, tebe dejansko kdo gleda, lahko ne govoriš palačinka, kaj so to, dejansko bom hodil po Kranju tam. Zdaj, če govorim palačinka, se bo to primlo zavedno, ali kaj? Ne boš šlo stran, če ti govorimo palačinka. To te mogoče jaz boljše, da Tršanu ne govorimo palačinka zdaj. Ja, to je fuk. Gospodje, ne govorite palačinka Tršanu, prosim. Prosim. A bo brašano. Dejte Tršano govorite rižak, da sponzoriramo tisti kukaj. Tršano govorite vse razne palačinke. Ne, Jure, votiš. Jaz sem toliko proti temu, da folk Tršana kliče palačinka, da ga bom klical ne palačinka. Zdaj, Lutke vam povedal trenutno stanje delovanja, rdeča pomeni, da kukaj kukaj rumena, pa da ohrani na temperaturo. Si Tršana. A, ne. Če mo zdaj izgubil, ste res niste normalni. Tvoj opis je bil ena A. Kako če bomo izgubili? Ko bomo zgubili? Ko bomo zgubili? Vem, če si opazil, zmaga je tukaj ful oddaljena prioriteta, folku. A, tle, kako se pa zmaga? Ne, čak, a ni bil zanj čez z nami v kolu, ko mu je šlo ful za zmago, tu že bil? Kaj ga danes ni. Predjedno za... Pun tisti. Ja, en se je res pisni budo. Fuck. Žan. Ej, Jure, morda jej več riža na mesto palačink? Ja, in pa bi bojo začeli klicat kaj? Rižek. Ja, a to je pa bolj. Ja, zgledu boš boljš najbrž. Mamo danes. Pogreče, zdaj mi pa dal misel. Lej, unka skliče ta meeting, ta mora biti tako izločen, brez kaj koga. Ja, za enkrat so bili še vsi dejansko impostori, ne? Čakaj, jaz sem vam tako rekel, jaz sem videl fikcija, pa Marka skupaj teč. Marko je dejansko bil tam na enega v kodre kamera, zato kaj? Sem pa lahko... Ali kaj prevedi to v slovenščino? Če sem bil na kamerah. Odkrat greš kamero gledat, je Marko ubil enega, zato je pa zmeri tudi vodbo, a tako se... Oprosti, se ločemo Baško Grapo, da je že tretja igra, ti govoriš še za drugo. Jaz sem gledal v kamer, jaz nisem Benga ubil. Enega pa majico sem videl, sta zmeri se odrvala, mene pa... Baraka so si zlabo. A so koga se ven vrgal? Ne vem, a to, ja, mene. Žarjana, ja. Marko! Pičko! Presneto, presneto, presneto. Presneto, materno.
Проклято. Закай ведно Юре да вържете на зачетко. Я би се пъдал с друго парло. Кай я съм змагал, Аркай? Я, бала, па се чурал змагал своя. Своя прибрисана игра е пришел до конца и змагал. Јас сум бил. Другиот запоредал, what the fuck. Vortex, закај си ти само следил околи и ниси репортал, ти си ми ше превидел на кого убитка, ниси? Кого? Vortex. Јас сум те видел, сам сам бил тихо. Закај? Јас тука добар френд. Стока смо реки да не бомо издајали. Окей, окей. Хвала Папич, хвала Папич. Па фул ти желим главни награди кухалника за риж, а то штее. Я све да штее. Вау! Могоче веш да е та кухалник попълно варен за упора. Бен да е у варности 1А. Че купим јот кухалник наредим за все јужно. Не, имаш... Јужно, ми лепи афри, то се сплаша. Тој е стереотипи, паѓата. Тој е јужно, тој тип, тој тип. Ти лах пријаш... Тој е некој фен от Тршана, бе како го добит. Ја, да, ја, Јури прит на јужно. Про јас, ја. Спрчу на паричинка, албо шена. Не, најхуј е кај не видам кај фура тега. Кај помин да си палачинка? Като не ти фет джок, палачинка ни фет, разна америшка. Јури, рез ще сгледа кеј, не сгледа палачинка. Случа тут правам. Но разен сладък съм. Какво лако добиш лака, какво добиш кухалник рижа, изграсен? И за кай аз на първо мрен, какво съм тук килъв да си? Аз мислам да е Тршан. Тршан ги репорта, не? Аз мисля, ти иначе не мислиш. Ей, се спомнят, че ка се спрашу енкът сликат с мана, лов просъм... Я, я съм тъбло же back in the days. Аз бъм взе и Мойца, да, ама то съм избришла, че някакъв превеч говори. Мене е Мойца двакрат вълта, аз му ги върна услуга. Не е крат вълта такова за хора. Че срез. Ей, Vortex е съблес от кой е Тршана, аз би Vortex върбован. Vortex ми. Аз съм бил няма от цвет сайта. Рече преди съм же вълта. Алло, сори. Те съм видел пожаре, къде са боле организирани ка та игра. Дефинитивно, дефинитивно. Сплох не вемо кие е било трупло. Си Роман Валда, не? Сплох не вемо кие е бил та шкалеп мъртво. Кие е си ги нашел, Тршан? Тршан? Во Медвею сме били... Не знам кой се именуе край, ампак такой лево долу. Късуне спаленце, там съм ги найдал. Во Медвею сме били, Жан па Юре. Па бил решен зран, сам не спален се кдо. Я съм бил сам... Не вен, какво си видел, какво си съм неч видел. По моя набор да скипамо. Не вълтамо, но. Скипамо. Ще пройзите га ложерите, ес със. Ес трябва с мало сумим Vortex, ако ще така хитро на Тршана обесо. Че право Тршан не мога бит. Не, ес не съм, ес не съм. Тршан, закай па ти ниси, че... Аз се тебе държим по-тър. Е, Тршан, тебе чакамо. Я, че съм ес, ес съм... Марко е мене вълта, пази се. Чакай, пробвам, отлича да е мене из вълта вън. Пази се, Марко. Спозлете един обан, тако да взе и не вен. Али сте оба, али на бен от вас. Не, но! Не, ние сме на бен го убили. Пешкота па на його, а на йогот. Та його. Мисля, не знам, не знам, не знам, не знам. И сестра Джони, ако се забавиш за енкрат? А виж, дали съм твой смс, а буш палачинка. Не знам, па и с тия срани доста. Пори си реко да имаш доволен някакъв хране. Не, не, Мойца! Бач, ало, аеш кога съм се занч? Бил съм на камера. Бил съм на камера и си бил Хервина, кой е бил. Я сто цум, Хервин. На джинилт. Мойца, Мойца, Хервин. Хервин. Не должен съм. Окей. Дай вълти са, Хервин, но. Дай вълти са, да.
Zakaj pa Jure noče votat, Hermina? Ne vem, Jure vedno čaka, on je tako premišljen. Ja, zato da naju rekel, da sem... Ok. Jaz čakam, da se vi zmenite, tukaj jaz sem precizno... Ne, to beseda, verjete, ne. Zato smo zdaj slepo verjeli ložarju, ne? Ja, nasprotno. To je ložar govoril, on, jaz mislim, da bi ti ga ne verjel, jo. Marko? Okay. Ložar, ki ima ta baluga za ikonco, stari, prav veš za kva. Ej, veste, da ta baluga je bilo samo ena sezona. O, bo, hvala za ta ena podatek. Zdaj smo 30 let stari desci pogovarjali o tabaluga, ki smo bila. 25 sem vam pa povedal. A ti si 25, pa ti zgledaš najstrejši. Res narava mu ni... Ja, veš kaj, v baški grapica teče ful bolj hitro. Ja, tam bi vzaj že bil. Ja, greva, v grapa. Kdo je to sklical zdaj? Jaz, John, jaz. Kdo si ti? Dino. Jaz moram stati, da me zdaj votate, a ne, kaj sem sklical. Dino! Ja. Kaj? Te moram votati, zakaj? Vrn greš. Ne, hecal sem se. Zdaj to! Žan, ne biti preveč star, je toliko naspediran za smrt, to ni v redu. Jaz sem sam hotel vedel, da imam čisto vse teske narejene, tako da koga sumte, da za njemu hodim. Kdo je, kdo ložar, je ložar. Njegov ložar, razmenjeno. Ja. Drži se ložar, ja. Wow. Jaz bom skipal. Okej. Okay. Aha, to je sus. Kaj jaz ne razumem, zdaj, kaj smo zdaj nabili? Ložar je vam vrgal. Ne, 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 sem rekel samo ne sledi ložarju. Dino, že sam pohvalil, da je pifler. Točno to, točno to. Ja, jaz sem razumel, da moramo ložar, jaz zdaj bom vrš. Ne. Prav. Sem rekel samo sledi ložar. Ložar je edini s kuhalnikom riža, kak bi lahko podari, okej? Okay? Ja, tako da njega ne pon vrgu jaz. Yeah. Kuhalnik riža zgleda ljudje ima, a mi lahko sam nekaj, kaj ste bili prej pametni, kdo od vrst ima kuhalnik riža od ima? Kazici. Ne, sem je zdaj. Na Benk, čakamo, da bomo dobili to na 1A nagradni igri. To. Ali pa na Black Friday, sejlu. Zakaj bi kupil kuhalnik riža, če jih podarijo? Jaz sem svojega prodal samo zato, da lahko tega zadanem. Ej, folk je mrtv, lahko še vedno delate teske, če smo pozabili, samo da veste. No, jaz delam. Zakaj bi delal to? Dino, pet stan. What the fuck? Kako se ti vrato? Ej, Marko, Marko, pridem zdaj, pridem zdaj, pridem zdaj. Ne smeš govoriti v igri. Aj, sorry. Ne, me kle sam ga dobila. What? Kaj je pa Dino? Ti imaš 8 dilu 3, kamer kol. Ja, mi ne, jaz in Dino ga ne najde. Ne, ne. What? Čaki, čaki. Ko mene ta korona me ubila. Ložar po moje Nino. Ja, ne. Gibal, ne. Kje pa je bil? Jaz sem najdel ga, tam v kotu. Kje? Po moje... Ne vem, ka ne razumem. Levo, desno, govori, Žan, levo, desno. Jaz nočem primorce obsojati, ker so dobri ljudje, sam po moje Žan, stari, uf, to je Žan je... Ja, Linz, evo, dubu si glas. Jaz najbolj sumim Vortexa, moram priznat še vedno najbolj sumim Vortexa. Ej, ne, ne, ne. Vortex ima ta killer obraz, ne. Ja, ima, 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 malo, jaz mu ne zaupam, jaz imam krpoto. Že imam killer obraz, imam, bil sem zraven Dinota, cel tajt. Vortex po mojem pije mleko in ubiva zraven, tako da to je ta vega. Zmanjkal mi je mleka, ne drug. Mimo grede, če to gledate na kanalu Dvortexa, prite reči na mojega, je ful boljše, majke mi. Ja, reporter. Se Marko, to se pije rum pri Vortexu. Ja, hitro sem jutal, ampak yeah. Lahko sem menjava vlogu. Če to gledate na kanalu Marko Žreja, na kanalu Ruka Ložerja, imamo giveaway za kuhalnik riža. In papič ga. Hvala, prijatelji. Papi, papa. Da vidimo, če smo skinili prav. Sem za Ervina, sem precej siguren, da je bil. Da vidimo, če je tu Žan in... Ja! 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 Yes, yes. Bil je Žan, ne vem, ko ste vedeli, ampak bil je Žan. Prekleto cigani. Ej, jaz smo sam en predlog zdaj za to igro. Dajmo tako, pač on, ko bo impostor, daj ne ubijač Krlepa, da laša on ozbilj. Ajde, nič ubijač Krlepa, Rul. Nič me tamar ubil, stari. Ajde, nič ubijač Krlepa, novo pravilo. Pa jaz sem sam ega ubil in takoj ste me dobili. Pa še to, ker nisem vedel, kam moram stisem, da ubijam. Je dobar clok se papič, ubijanje ja, ni srce ti napusti, da bi je ubijal. Točno to. Kam ne grem, da me ne fintajo, tukaj sred. Aha, škrlam in poster, jaz bom krem ta emergency call sklical. Ne, tukaj zaprosim, ja, ja. Na koncu je že mrt, tukaj sklical, to je najboljši svet. Bogi škrli. Tole si bom zapolnil. Ja.
Boh, nadej. In kako delaš te eske, tako sam... Aha, čekaj. Zdaj nastav nisem naredno čelo. Oh, wow. Oh, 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 oh. Ja nisem vedel, zakaj je ripak. Oh, ni škrlep moro. Dajmo voltač škrlepa, sam tako da malo damo ravnovesen. Jaz bi tršana bila fukno. Jaz bi tudi tršana, tako da tršana. Nekaj te voti tršana na slepo. Ako jaz sam nekaj rečem, ako nekaj? Tršan ne, tako da poprosam. Ne. Okay. Ne, smo rekli. Čekaj, kdo je šel tam? Kaj ložer, jaz sem videl, koga sem šel tam? Tršan, verjetno, ker se je delo z malo težke in je vedno šanse. Dej, vidva sta oba dva skupi barabe, ne, pokvarjene. Žan, kje si našel Vortexa? Nekje, kjer mi je pisalo report, pa sem stisnil. Ja, ma nekje, nekje na desni bolj strani, ali kaj? Desno, desno, ja. Desno. Jaz mislim, da je žadnik, se preveč ne znaš pilat, da bi se zmislil to. Je. Jaz sem bil levo v reaktorju, tako da jaz pa nisem bil na ni strani. Evo ga, en se je že izdal spet. Fak, jaz bom... Po drug strani počprli, je preveč... Jaz bom skipal, ampak ložer je suspect, po mojem. Dože, wow, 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 wow. Ja, ja. Po moje, po moje. Oj, kaj ti misliš? Kdo misliš, da je krivo? Grana, imamo kohalne križa. Tršan, sam tebe čakamo vedno. A ti celice tukaj počasi delajo, kaj je fora? Ej to, ne, sam tlej slepim tam. Pa začim ga tipkat, naprej. Folk hoče vršt ven Tršana, samo lahko igramo hitreje. Kako ti pa more glasovati? Z marmelado, ali kaj? Večina, po moje. Ložo, da ga lahko počneš klicat rižek, no. Ja ne, potem, ko bo povedal na svojem kanalu, da vam jaz na mojem kanalu giveaway. To je edina, ko ti lazim tudi štriži. Jaz sem zdaj na tanku, kolik kanta benzina, zdaj vam zažgem kaj. Svojem kanalu, mišel sem jaz tukaj slab friend, da vmes, ka mi friend streama, da mi jaz streamu zdravanja, ne. Sam. Težka besede, ko se odgovariš na to, Vortex in Ložar. Krvci so ti! Krvci so ti! Pa dej no... Ne, se nisem tebe mislil, mislil sem bolj Vortexa, sam zdaj sem gotov, da si tudi ti. Da zdaj, gaj še tebe zran. Ja, ampak jaz sem giveaway, jaz to delam... Profesionalno. Ti to delaš z dobrimi nameni, ker želiš, da bi si nekdo zaslužil ta ena A. Kuhalni križa. Kdo je klicil to? In zakaj? Ej, jaz pa meno vprašanje. Škrlep, kaj si delal v electricity roomu? Ha? Si bil task tam? Jaz prestežem, da sploh ne veš, tih taskov sploh ne poznam še. Ja, ker ti ne piše, ne, ker si... Ti si impostor. Jaz sem tam naredil task, sem moto ven in ti se sam tako ene 10 sekund si sešajte okolj, pa si pa šel ven. Ok, votom škrlepa, jebi ga. Jaz sem že prej naredil task v elektriku. Ja, se te že votamo, v redu. Ajde, škrlep. E, koga? Škrlepa? Viš, da tak tež urka... Se te ne bojo ubili imposter i te bomo mi ubili. Če si sus. Samo to je do kohalni križa. Jezus, jaz bom mute uložen, jel? Ne, škrlepa, v. Tebe voti, no, isi kaj. Fukam te me, v, no. Voti sebe, stari. Jaz sem server mute uložen. Ne, najmo bo, najmo ga. Smo dino ta volta, lebeško. Jaz nekaj sem imel Ervina, ki zdaj ni ustavil od dva, stari, tam sam nekaj je stavil tam, to je bilo za čišče, da ne. O, zdaj bo sam šestko pa devetko, da gače. Ajde, mogoče. Pa subscriber moraš biti na moj kanal. Ja, čak to, pa nisem vedel, da je pravilo. Ej, Loža, ti trebaš ful govoriš za ta giveaway, a ne? Ampak ponovati treba za giveaway nekaj narediti, ne, nekaj followat, nekaj subscribat, nekaj poslat. Je stok dober, ne priloži, je stok dober, svala če rabeš narediti. Samo greš. A jaz sem zmagal prej, ali? Ja. Ja, čestitam. Hvala. Staj enkrat. Pa kaj je ta alarm rdeče, kaj je to fora, dejte to sklopat, no, hvala. Slihar smo. Folk naredi svoje teske še vedno, ne? Ja, jaz kaj benzin polivam, pa noče se vžgat. Benzin. Kaj odložem? Če neče, da sem vse teske naredil in da lahko nekomu sledim. Jaz tudi sem naredil vse. Se to lahko veš brez tega mitinga, sam rečeš. Ja, recimo. Meš govoriti v zvezi si kot to reči. Nikoli nisi delo, no, bravo. Čau. Ne, drugače to moreš klicat miting za to reč. Dej, Mojce, rukam te ven, no. Kaj, Mojce, ven? Jaz sem Mojce sledil.
Ja, ne, no, brez sem to čisti sosič party, stari, no ne. Jaz bom Ervinu sledil, Ervin je sas. Jaz bom skipil Volti, jaz sem skipil. Jaz sem skipil. Bomo brali enega. Bi kuhalni križa. Ja, to je to. To je najbolj zmedena igra, ko sem kdaj imel. Dožar ful pomaga s tem kuhalnikom riža, prekletim, ne? Po moje, da je Dino, zato ko je ful bran, škrlepa, ker sem ga jaz dal ven. Jaz ne, če sem jaz voto za škrlepa, stara. Jaz mislim, da je tle neka neko ljubezensko vzadje se skriva. Jaz pa vem, da se skriva. Ja, jaz sem kar del ti teske. Jaz sem ghost, in bom štipil Marko tu. Ne smeš tega delati, papič. Ja, in to glih kar delam. V glavnem Marko ni še za enkrat. Papič, lepo se igraj. Marko je oranžen masir na glavi, če kdo ne ve, pa piše mu Marko nad sirom. Ja, to mi kar izdaja, tam Marko napis. Jaz sem svoj test končal. Skliči se stanka, sem nisem učil. Key meeting! Pizdravce, ima tako sus, jaz bom za njo hodil. Sam po ne bom mogla nobenega ubiti, veš, to so bebe, stari. Okay, kdo ne dela bivajo, teskov? Tudi, ne ubivajo. Kdo ne dela teskov? Žan se je bil teske. Te teske sem naredil, halo. Kaj? Jaz sem vse teske naredil. Žan zih. Papič, sigurno papič, enega je naredil, koliko stavimo? Jaz ne delam, zakaj bi mogel? PETE TESKE! Ne, PETE TESKE, ne, nisem bo. Delal v osnovni šoli, ko Ervin, si pod tisto, če nisi naredil naloge, tudi zdaj ne bom. Zakaj, Ervin, sas? Zato, ker sem naredil teske. Ker mi sledi, je to normalno. Do sile podišijo, no? Jesus, okej? Okay? Gremo prš Ervin, ven zdaj komentarje čutnega. Ja, je to zdaj komentarje vrbo, tako ne. O, Ervin. Da vidimo, če smo ga zmagali. Mojca, da vidimo, če si pravega označila. Zdaj pa hočem, da zgubite. Jure, zato sem me bil vzal. Se prav ni bil. Ne. Ali pa je bil, zdaj kvakr, da sem jaz, a to kar. Trupla ne govorijo, aj. Nisem te sam votal, še dodal sem te na Discordu. No, sem vse v bistvu. Evo, sem naredil en task. Bravo, papi, čre. Svaka ti dala. Hvala. Voda iz bokala. A mi lahko sam jem povedi, a tu lahko zve vprašam, kva jaz lahko sabotiram tukaj, meni ste dobro skinili. Ja, Marko, to live stream, sam reč uno grdo besedo na N, ameriško. Sis. A jaz prijem, ti kar reč, ti ga smetam. Kaj lahko jaz kot duh sabotiram sploh? Klikam na on sabotaž, pa imaš pa noter, ti piše. Zakaj bi mu to povedal, to je sam nam del dela za brez beze. Ja, zdaj mrtvo. A ne, zdaj lahko še dela to. Še jo sabotiram. Sam... A tle se mi zdaj mapa. Pred malo ga je ubila! Pred malo ga je ubila in se je samo reportala takoj! Marko je bil, Marko je bil! Pred malo ga je ubila! Držan! Ma, nekdo od vaju pač je, a ne? Ker jaz vem, da... Aha, Marko se je začel dret! Držan ne! Ker jaz nisem... Držan! Držan, ne te ne zavede, Kriti je šla iz zgornje glave v napačno, plis, razmišlji! Razmišlji trezno, Držan! What the fuck? Pred malo ga je ubila in takoj je self reportala. Zdaj tega je reportala pred mano, ker ga je ubila in tako je kliknil gumb. Jaz nisem bil pripravljen. Sorry, Marko, tvoji disi nami so bili prehudi, najslabši youtuberi. Marko je bil. Kako? Tršan! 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 Šibak si! O moj bog! Ker ne znaš najdobrih jokov nazaj, si zdaj sabotiral celo ekipo. Ja, Tršan. O moj bog, Tršan. O moj bog, Tršan. Ačko sem jaz glup, jaz sem še tvoj stream prežgal. O moj bog, Tršan! Moj stream snajpa pa je tuk, da neč. Še stream snajpa ne znaš. Aš ko ne, dobro, nisi začel simp govart, to mi je bilo všeč, okej. Jaz sem začel simp! Nekdo manjka, nekdo manjka. Tršan zaslužil si doživljenjski ben. Bine, si jo. Ben Česa. Koga ni? Česar kol. A ben tvojih nastopov. Ne, pa ni bilo, evo ga. Tud lahko. Ne, če, ali sem jaz bil na enmu, sam ti ne povem na kaj. Boždan. Jaz sem bizarno, kako sem lahko najslabši impostor, pa še vedno zmagal. Jaz sem po moje stare vse igre sem zmagal, stari, pa ne vem, kaj delam sploh. Ne, če li to isto, kupi ti pa faks. Ja, se to, se to. Jaz bom stara, fuck. Dajmo, fanti, malo diskusija, kdo je? Kaj je bilo? Ja, kdo je? Gremo tako. Kaj, če bolj živom papiču, da nekaj to delati? Marko ni bil že, Marko že dolg ni bil, pa on ponovati je, jaz bom Marko ta dal. Ljubi okay, bo. Okej, Marko. Ljubi. Dajmo, Marko, ta rukant zven.
Kaj če skipamo, dokler ne vemo nič? Jaz bi skipamo, ti skratko je in posto. Ja, a ste mi res vrgli ven, lihkar? Ste mi res vrgli ven za brezveze, lihkar? Neč ni za brezveze, Marko. Neč ni za brezveze. Oh, ni za zlogo, nisem šel ta poslušal. O moj bog, že dolgo nisem bil, dve igre nazaj sem bil. Okej, okej. Ej, Ložar! Jaz sem malo lačen, imaš kakšno idejo, da bi si lahko skuhal? Pizde, lihkar se mi potem ne vrže ven za brezveze. Ko bih tepil? Ali pa riš? Iz novega rice cookerja, a la A1. Mene je ful dobro, zato ker je čist enostavna uporaba. Ker je kapaciteta skleda 1,8 litra, ter ima tudi merilec nivoja voda. Kdo rab to križa? Kakšna mora biti to familija, stari, 200 drog? Ne, pa najboljše, ker paket se bojo ni merilo, to je rice cooker za rišem rice, pa štari pa stanje zavedjave ribe lička. Vse premazano z nelepljivim materialom. Aja. Kar omogoča lažje čiščenje. Aja, pol pa ja. Pol pa ja, je lažje čiščenje. Kaj je ta alarm, no? Neš, meni se zdi to tako ful specifi... Ful, ta, kuhalnik riža se mi zdi ful specifično urodje. Ja, je kar tako, a se pravi, samo za riž je to. A saj lahko tudi mlečen riž not narišla, pa neki? Po moje ne, mislim, samo riž. Se pravi, samo riž lahko skuhaš not. In zakaj je bilo to boljš, kukar ga samo v loncu skuhaš? Loncu nekdo ubil škrlepa. Jaz sem videl, jaz sem videl, kdo je bil, ali lahko povem. Jure ni imposter, alo, videla sem. Ej, a po moje, da je Vortex, zato ker... Ja, što mislim da je Jure. Zato ker je tiste smeri imala. Jure, ker Marko ta usložil, tako da ja, Jure, ja, ja. Ali še mene kdo posluša? Vortex je takoj začel napadat zle, sam kaj sem jaz rekel, da je mogoče on. Ne. Kdo bo začel napadat je Marko, jaz sem bil zraven ves noter. Marko, ta ni več sploh, Marko sploh te govori. Vse, ti si napadal Marko, to mislim, ti si začel napadat. Okej. Ok, jaz sem, jaz sem bil zraven, jaz sem bil zraven. Model ti si, no, ja, ja, valjda nisti, valjda nisti. Vortex je iz unne smeri prlafo, kaj sem jaz da... Ne, ne. Ja, Vortex je, ker... Vortex sem bil zraven, nisem jaz, no. Jaz sem bil zraven, kaj ga fento. Stari, ta diskusija je dobro. Kako laže tršar presežem? Ja, sve sem youtuber, kako hočeš. Oh my god. Dejansko ste nas dobili takoj na začetku za brezveze, kako je to možno? Pa če Tršan gledaš stream, se je rekel, da ima tvoj stream odprt zraven. Samo res. Počak, počak, Marko, alo sam, valjda naš poslušati tega Vortexa. Vržemo Tršana ven, dejansko, direkt od začetka je rekel mene. Ja. Kaj? Ne, ne, besedno. Alo sam malo, ne, ogovor ten čez druga, kaj da bi osnovno šel, stari. Jaz sem bil prej stream prežgan, kaj sem bil duh. Aha. Okej, okay. Pa rekel si, da si bolj... Zdaj sploh ne stream stripeš, torej. Okej, okay, okej. Okay. Ne, zdaj nimam prežgan, zdaj nimam sploh niti, niti YouTube-a. Niti interneta, nima zdaj prežganega. Ti si prej mogl votat, ne, lagat? Preko. Not my sign. Ti plači, joho. Ne, ne si kreš te kapce, no, jaz sem si dal banancu zdaj za... Jaz sem sir že od začetka. Kam si jo spet dal? Gremo. Papi, kam si dal banancu? Na glavčko. Ok, bomo dali glasovati gledalcem, kaj mislite? Tršan, dejansko si stream snajpa ali ne? Jaz mislim, da stream snajpa. Ne. Jaz že iz prve mislim, da vem, kdo je. In grem za njim, in če umrem, je on. To nis dobro, da skor za moj zahodaš. Saj, z nekom hod. Od dvoje je lepše. O, Mojca, nekaj krvi, tam bo padel v nezavest, ko mu bo zmanjkal krvi v glavi, ali lahko nekaj? Ti ne veš, kakšne igrice se igraš, Mojca. To so tipi na internetu, to ni zdravo. Kdo je zdaj sploh vključen, da se je bilo toliko veliko tam noč? Škrlep je mrtvo! Kipa je... Kje si ga našel? Zdaj je za ta tvoj kuharnik riže, sama me lahko plisne fenta te zmeni. Kaj moram iti, kaj moram iti, to mi povedi. Ej, da ni sad za pripravo riža, rižote ponuje tudi funkcija parjenja razlike zelenjave. Okej, okay, Vortex, kje si najdu? Najdu se ga v admiru, tanka kartec plečeš. Riž, riž. Jaz se rečem, da... Vortex, a si ti? A? A si ti? Kva? Sam sebe prijavu. Ne, nisem. A lahko, Vortex, Vortex, a lahko samo, jaz bi rekel,
Vortex, jaz bi rekel samo zato, da sti, ker mi smo bili v elektriciju, nas je bilo tako skoraj vsi ostali. Ja, skoraj, ampak nisem, jaz se lahko povem, kaj sem v prvi misijo, gor sem mogel une smeti spustati, pa sem šel pa dol, kaj imam kartice za povleč. Ok, Vortex je preveč ve. Čekaj, Vortex, sorry, še enkrat, kje si ga našel? Ja, da sem ga v admin noter, tako kartice ni bilo noter. Ej, jaz sem delil task in je Papič tam, kaj je bilo drugo. Spet gledal, šarm, to je no joke, spet. Ne, sploh ni res, jaz sem sam eno stvar rekel. Vse še sta, da obtužuješ. Papič je preveč tih. Jaz bi takoj povedal, če bi koga ubil. Verjetno res, verjetno res. Sem pol dobro, ka vedno prvo umrem, sam to je najboljši. To je res pol dobro. Marek, če nekam sem bil tiho. Pač, ne, no, sam sem kakšen ljudi mački glas. Žadno tam pa Mojca sta mene votala v redu. Ok, Mojca. Mojca, kar hočemo nazaj, obrnem ta senka proti drugemu, to je res. Ta Mojca je taka baraba, ne. Ja, jaz sem mislil, ovo je ena prijazna punca po vabe zraven. Dej, na konci to je ovo, boj bog. Na koncu bo to en brat, ta malo odmežarjada. To je Lenka. Ne čak. Jaz se je Lenka, jaz jih je Lenka. In kaj zdaj zlim, kaj security in kaj rata? Ja, glej, dobro glej. A, ja, jaz sem glej, kamera. Bež bik. Jaz ga gledam. That's what she said. Prekleti prasci, debeli. Ko veš, kako zgledam? A jih lahko več ubiješ naenkrat? Ne. Ja. Lahko več naenkrat, ampak rabi nekaj časa vmes. A se lahko imposterja med sabo ubijejo? Ne. Po moje, da je Mojca, ki je tekla okoli brez nobenih teskov spod. To sem tudi jaz videl. Znači nisem videl. Ser, jaz zelo dvomim v Kršana, ki je zdaj šel tako pol terena z mano skupaj. Ja, jaz tudi ga sumim, jaz tudi ga sumim. Ne vidu me je trčan, štihno dino. Še prej da začel. Jaz pa imam mir ljubno delo teska. To je tako posreč igra. Ja, drugi terminolog, ko streamamo, ok, tako. Ja, skoraj da. Ja, ja, tudi. Kure je jezan, bogi. A se večje izločiš imposterje, ali to zveš na konc? Na konc. Konc, ali pa vmes. Čeprav bi lahko nastavili že... A boš povedal, kaj bomo zvedeli vmes? Bi lahko nastavili, da se vidi. Kaj pa se? Če sem sledil tipu, ki me je ubil? Mhm, vidim te, Marko, da počak. To pa je to. Ne smem povedati. Ok, jaz sem tako iz... od začetka te runde pa do zdaj sem sledil Mojci in tako niti enega taska ni naredila. Sam zakaj je vprašanje? Ej, vse taske sem delala. Kval mažeš? Ali Ervin ali Mojca? Kva lažeš? Kva lažeš ti meni sem rekel? A ti veš, kako se pogovarjaš, ta? Kva lažeš sem to prašal? Kva lažeš sem to prašal? To pa je primorski da glas. Ne, ne, ne. Mojca sem ne plagal v Hervinu. Moje sem jaz. Jaz sem une luči popravil, pa sem pa laufo za njo, pa je šla tamle, ker so kamere in... Za kjeri Slovenci ste vi? Jaz ga nisem bol, ker sem luči popravil. Jaz bom Mojca lov, to lej pač. Laufo le okoli. Da bi počekal, ker ni več velik tesko do danca. Sicer jaz mol, vsa sem tukaj dinca. Ni dosti tesko, Mojca ostri. Jaz sem zdaj stav za tabo laufo, vsi smo bili iz elektrikalu, ne vem, ne vem, jaz sem vse tesko narejene, jaz ne vem. Povej, komu ne sledim, pa mogu sledil zdaj. Ovo, meni sledim. Prost, da slediš svojim sanjam. To, Mojca, hvala Bogu. Sam si sledil taj, Mojci sledil, pa ni delala tesko. Je že konec ali še ni konec? Samo to je vprašanje zdaj. Ok, Vortex je kaj na otrok, jaz bi na njega glasoval, ne. Drgače, on je 30, stari. Kdo? Vortex. Ja kaj, če prešteješ še leta od sestre ali brata ali kaj?
Ne, sam da govor. Ni 30, tam nekaj tvoj pet. Kako si star? Kaj je to? Povej, kako si star? Ja, ne vem, če pa mene votal, ker pol mrtvi ne govorijo. Lekaj moče povedat, kako je star, o, ve. Meni se zdi Ervin najbolj sad. Mojca več kot očitno zdaj ni bila, če ne bi bilo igre konc. Pa ti pa je že dvakrat obtržval. Jaz bom rekel, da je Vortex, zato ker sem na mano laufal. V med pa je šel za mano, pa pa še v kafetiru, ampak da. Če, tako da ve, kako je Vortex star. Tako je star, ker zdaj sem jaz glup izpadl. O moj bok, star. Izenačenje. Jaz sem mislil, da si glup. Čak, rekel si glup izpadl, ni pa rekel, da je. O ne. Čakaj, Vortex sam zase glasoval. Ja. In kaj nočem delamo? Mrtvi ne govorijo, pa nočem poveda to, veš. Siri, search for Vortex Age. Lahko gibate, yeah, tiskaj najbolj... Ja, naredu smo vse peške, prijatelj. Ja, pa se stojim, koliko si? 26? iPhone je 26. 26 pa 27. Marko bi mogel vedeti od podcasta, tako da za naj Marko. Stari, ja, jaz zapomnim, kaj Paul govori. O, ne. Ja, pa poveš Vortex, no, če zanima folk. Pizdano. Mene ne zanima. Folk 26 pa 27. Ali 16 ali 17. Ja, vsaj tam nekje. Če 25 je, no. Čak, lah likam, ej. Lah likam, evo. Bo, sem napisal... Čaki, no, Anže, počaki, no. Anže, počaki malo. Čakam. Anžetko pa štetko, lahko veš, koliko si stel. Ej, pospravo me, boš pet stran. A ja, to nisi ti, opa. Kjera dobra gluma, ej, vsa čast, vsa čast. Čak, zakaj pa Fici ni šel popravit luči? Ker je sas. Govori sem jaz. Kdo ne dela misli? Malo se končane. Papič, sigurno Papič. To je to. Tri ne, ker se streamajo. Kako je, jaz mrtv, brat. Bam, vse se doma jedini. Ej, si mrtv, jih moš to delat. Vaj za rice cooker. Stale dva streamata, streamata brez giveaway, ja? Ja, in s publiko. Se sraviš z rizo, ker ga je številčno več kot vajne publike. Hey Siri, how much rice in 1.8 kilograms that can fit into this giveaway rice cooker? But the days and kilograms are not compatible. Kill, kill, kill everybody! Moje je Hervin, ali pa Dino. Ba mi sledita cel cajt. Ali pa hočete sam zvedat, kako sem star. Ne, govori to mes. Zakaj nočeš povedat, kako si star meni, jaz sem? Sedaj da nočem, rekel sem, da ugante. Ker pol odpade vse te 15 letnice. Točno! To je čist res. Vortex, to je čist res. Vem, ko je bilo pri meni. Ne, ne, ne. Ah, fanti, fanti. Zdaj sad to pogledajte. Na Instagramu sem najdu sliko Vortexa pa Tršana od 23 dnija. Skupaj. Ja, on je velik, alo, sad to dejste, jaz nisem majhen, on je velik 2 metra. To je problem. Kaj se to zlepo? Ja, ja. Ne, model, men ga lahko Marko u stoje fafa, stari. What the heck? Jesus, okej, to so. A kaj še ta? Kaj cute couple iz Švedske. To je slika, ki si mi šel pogledat. Sam sves, jaz sem prav da švedska teta. Jo, boj bo. Čekaj, si dao to? To je na Instagramu od Skorpa, od... Ah, ne bom zašto to iskati. Ne, fuck, od kva je že tata drug? Od Vortexa. Ej, kdo ima kako igra? Koga še čakamo? Ja. Wow. Ja, mene, ka me je ven vrgala, mlao da en kod ali pa neki. Sem ti poslal, že... Vortex, najdi se, a... Ja, reci, reci. Aj si se stikal s tem raperjem, no. Moj se da čelado. Moj se ima čelado, paste jezik. Kjer je že ta raper? A Tršara misliš on ga? Ne. Če je. A da ne bom. To je že ta rap, brut, brut. Se spomnim. DJ Khaled? DJ Khaled, ja. Ja, misliš... Paša. Gala sam dala. Ne, Paša po moje misle. Oh, bad Paša, jaja, Buba Koreli, tip. Brat moj sosed, jaja. Alo, a ti za njemu sliko, dobro, da se mu sploh upo reči. Zato mu ne upo reči. Ja, ne vem, tip je, a pač kore, mislim, se jedin najprijatnih lik, ki jih poznaš, samo on je jasko bolj grozen, kot Marko, stari. Anže? Okay? Ja, reci, reci. Sem, nočem nič tako, ampak zakaj so prve slike samo z debelimi ljudmi? Samo debeli ljudi pletam. Ljudje pletam. Se ni debel. No ja. Kdo? Tršan.
Ne, nisem debel, sem naši mi preskočit, kukar it okol. Ne, ne. Ne, sem kličal ga krov. Sem malo široko. Ne, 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 noben ne kliče krov. Ej, kaj je spušk gledal? Tri mrtvi že. Hilarious. Evo, dobil sem tršana, ležal je tudi v kafeteri, zelo benzina. V kafeteri? Van je klir, menda. Pit. Kaj? Po moja da je ležal, zato ni nobenega sporočila. Ja, nobenega riža, še ni omenjal. Čaki, čaki. Ja, kaj ti, kaj se koncentrira. Ja, dejansko, ja. Ložar, gremo kar voltat. Ja, sem gledal debele ljudi na vortexu. Gremo kar voltat, gremo kar voltat. Ložar. Ajo, pa ti, model, pa... Realno, tako, zle, če moram povejat, pet youtuberjev slovenskih so vsi debeli. Jaz, Marko, pa... Kaj? Vortex. A, lepa afna. Da, o, tole se nam bo pa vrnil. Upam, da nam ben tega klikov. Hvala. Zelo pa na diss track od lepe afne. Pička, mater. Se ti moraš sam še dobro htjeti, pos pa kraj sveta. To je ideja, to je ideja. Zdaj, what? Kaj je rekla lepa afna? Nisem slišal. Kaj si rekla? Nisem rekla. Dima, ti si malo sus, kaj si... Srednja afna. Marko, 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 osta nekaj. Nečete v ničem. Marko, smem nekaj da rečem. Probaj. Ta sestra od John, jaz mislim, da je to neko skrivno presenečenje za nas. Ne, ne, to je pač... Zmanko je folk in se je hotel nekoga najti. In se javno... Ne, jaz mislim, da je to una, ki bo na koncu boš ti ugasno stream, imamo dal kamere gor, pa vsi tiče ven, pa pa ona plesa začne. O, okusno. Sponzorski stream. A je ona lika rekla okusno. Okusno. O, Ben, okusno, kukaj riž iz kuhalnika riža. Kaj je s tabo narobe? Okusno. Jaz, komentar je bil res zanimiv. Ne, meni je bil pa super. To se je bila tudi moja ideja, tako da... Se mislim, je ironično, hot ne rečem, ampak izpadlo je ful čudno. Ne, izpadlo je, stari, tako res nezaigran, to je dejansko pristno, to je tako iz navajnosti, rekla. Ja, točno tako, evo, dobro ste me, joj. Čak, štajka, jezik je sestra od Lucije. Ne, od Johnja. Do the fuck je Johnny? Tak je, zriče, da je sestra od Johnja, da igra. Na čem game krati. Jaz sem svoje teske končal. Kdo da fuck je Johnny? Sestra od Johnny. Od Janeza Janša sestra. Ja, blizu. Kaj Vortex je na streamu? Kaj se dogaja? Ne vidim. Kdo je to sklical? Jaz. Ne znam, da se zgodilo. Zapor, pa jaz investigiral, kdo je ta sestra. Pol nas je mrtvih in jaz sem naredil že vse moje teske. In mislim... O, nekdo je ubil mojca vmes. Kdo je bil tam na koncu, zdaj levo? Torej, ga hočeš moj Facebooka, ne? Ne, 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 pa jaz to tako direkt vprašal, jaz sem gospod. Ok, gremo, gremo te... Žena je še ljubimca, gremo tome sklopiti, zdaj onon.com. Gremo se, skrivo počelo to igro. Marko, jaz bi tebe, veš. Zdaj smo ugotovili, zdaj smo ugotovili, da je ta sestra od Johnja, da je stara. Jaz sem vam papič, tukaj. Je ful preved zopil. Kdo je reportal? Jaz sem preved zopil temu kaj. Veš zakaj, zdokaj me moti, kaj je reporta za brez zveze in tega pol ponovat glasujem, tako da... Meni je Dino ful sobrežen zopil. Prvič je skipo, zdaj pa ful tih. Ali je žerjal, ali je Dino, tretno. Jaz sem skipo, reke nismo neče rekel, zdaj sem tih, kaj vsi vi govorite, stari, no se spustil. Baki, veš to bega, da slišal. Ne, ono mogoče se zmeni. Ne, moram jaz to toči zmeni. Što tukaj enih dialektov, stari, kada bi idealci gledal. Jaz sem kar žana na blef. Kaj pa se citi, ej? Jure, kako veš, da sem stara? A za ko vem, da si stara, ki si rekla, Jure, hočeš moj Facebook? To je lahko reče sam ženska, kaj je na 30, drugač bi rekla Instagram. Ampak... Jaz sem več na Facebooku. Zdaj sem pa užalja. A, smo skinni ga, jaz smo užalja, njega. Cool. To mi deli, to mi deli. Okej, okej, dejmo pojet tako. Kar zmagal smo. Dejmo pojet tako. Ne, mene bi so... Mene sa... Zakaj me je tuk firat matra, stari, kdo si? Dino, prosti, kaj sem te bomo. Kaj pa če je samo ena random ženska, zakaj to ne mora biti opcija? Kaj pa je narobe z random žensko? Se ni narobe samo. Exactly. Kaj? Ok, nekdo spet manjka, kdo ni? Škrlep je, tako da... Edej, slajdej se... Ja. Gremo ložem. Ne morem se stari mladi mamici slajdat v DM-tke na Facebooku, jaz normalno. One so najbolj izkušene, človek ti povedal. Ja, sej vem, sem prav dobil še otroka zraven. Ej, zakaj vore, da si... Zmijo se koga za se igrat, ne? Za seksat, ne da ću. Glej, stari, tako pa dobiješ enega po enega subscriberja.
Ja, se to je. Javo barvo, ker sem dobro s tem napreko te igre. Dej, iskar lep, ne bi tak, downer. Vsi si dober. Če ne drugo, si prikupen. Kaj unka ubiva, ne more delati tesko? Čak, čak, samo, zdaj kaj vem, da je starejšo, zdaj se mora res malo počesat. To bo zdaj zdaj banci. Pa ne, kaj te itak že ve, da te noče, tako da lej. Motel, alo sam neki. A hočeš lažno upanje, počesat? Ne, naslednjič... Ti se tudi čep mi okej za počesat. Sorry, mojega žana pa ne možda iskriš. Okej, okej. Sorry. Ne, ne, bil mojco. Kdo je bil mojco? Kdo je tu? Kdo stupo to da res? Vortex je... Tršan je bil mojco in sebe, da bo smo skupi. Če berno slovenske novice zmeri tako, da najprej ubiješ nekoga, ki ti je blizu, pa pa še sebe tvinteš. To je po... To je razklad. Sem že tam, da bere slovenske novice, nekaj pove o tebi. Ja, gremo Vojtko lepa. Ja, da bo mogoče... Bere slovenske novice, nekaj narobe z njim, Vojtko nekaj lepa. Če nisem zdaj jaz, no, aloh, please. Si škar lepo votamo, bere slovenske novice. Ne mora biti normalen. Zato. Vsi like, share, subscribe, Rock Loser, YouTube kanal, giveaway, Kuhalni križa. Edini. Okej, to je. Edini YouTube kanal, kadaj. Ta joke je postal stari, jaz bom kar prvo mjuto vložili za to igro. Škar lepka, si mene glasoval. Ja ne vem, nekoga sem mogel, nisem. Ne, lahko. Lahko bi skipal. Skipaš, ne te naučim, ampak. Lej, samo umriš, kar lep, vse je prav. God damn! Težki besedi. Kaj bi ti faust, da vam pač kuhalni križ? Kaj ta, sab... A ja, čaki. A jaz lahko povem, koga sem videl, ali ne? Ja, ja moraš. Lahko, ja. Lahko poveš, zakaj ti ne kaže testo, tesko. Ja, dolgo mrtvega žerjala. Gospodi. Ja, kdo je dobil? Jaz to bi se napozabil. Jaz ga dobil. On ga je dobil. Ti si pici! Ker mi smo bili trije noter in zgleda sem bil ta, ki bi lahko umrl in nisem. Sam iskreno sem pozabil, kjera barva je to naredila. Vem pa, da je bil tudi Hervin zraven, tako da on je tiho, yes, tako za Hervina sem 100%. Ne, tesk sem delal. Te Hervin je naredil, ali da si ti naredil, se da pač, da zgo bo. Ne, še ja in tretji je bil, po mojem, da je bil Vortex, ki je bilo nekaj nardeče, zdaj pa imam sončna očala, pa ne vidim jih najboljš barv. Zakaj da fak imaš sončna očala, mene zanima? Zato, ker ne moram gledati. Ne vidiš zemljic. Tako da, ali Hervin, ja, ali Vortex? Jaz sem bil apokator, tako da jaz nisem bil več. Jaz sem tesk gledal. Ne, delo ni bilo, sad to bolj. Ne, jaz sem bil apokator, tako da jaz spavno. Mojca je bila. Sve cajt sem bil premier, na spavno. Sam mojca je mrtva. Mojca je bila. Če sem mrtva. Ja, vsi smo malo notri, vseb mrtvi. To ne pomeni to. Čakaj, to je šan, sem malo preča, hard trudi biti zabaven. Kje si, Kako mi kaže, iti, on, znači. Kje si najdel truplo? Dobro, tvoj, Tršan, oziroma po novem not palačinka v Discordu, da vas ne bo zmotno. Ne gleda ta palačinka. Not palačinka. Fici, po mojem si ti, veš. Rosa, Marko. Marko, Si lahko sebe reporter. Znal not palačinka, da nisi. Jaz sem reporter. Marko, ti ne zastupaš, s čim se ti zdaj igraš. Ti ne zastupaš, da mi je zdaj na Instagramu, kam prišel, bo 300 sporočil, kje si palačinka in jaz ne bi rad to vse brisal, no. Če sem napisal, da nisi palačinka, nad palačinka, o moj bog. Ja, ampak ni važen. Ne, ne, jaz bom zdaj začel... Zdaj bom objavil na Instagram not palačinka. Jaz sem votil Vortexa, zato ker je rekel, da je bil AFK, sem kako je on bil dol na dnu AFK pač. Evo, jaz bom tudi Vortexa, drugače pa Hervin. Ok, GG. What? Sam Vortex res ni špil vzdala. Kaj boš, da sem tih, res? Ja, to je res najbolj za vse, hvala. Ok, ješ tako. Nikol žana ne vota, sad zar ti jak je skos tih. A si ti njega videl, člok? Jaz bi simpu zanga modar sam, ki mi ne dovoli. Aha, to je treba te teske, da se ne ubi, ne zadušimo, ali kaj, to je fora, ali kaj? Tudi. Hitar. Ja, zdaj dobi si te teske delati, to je kar neki.
Jaz bi vprašal Ficija, zakaj nisi v tem ja. Ja, ja, zakaj je lafo stran Fici? Fici je! Kaj smo pokoč? Sam pa tisto, sem tisto, pa grem naprej tam. Evo, Fici! Tisto pa tisto, pa grem naprej tam. To je impostorsko, stari moj. Da, res je impostorsko. To je susersko, malo, to je susersko. To je susersko, res. Jesus, to je pogosto ime. Jesus. Jesus. Smo zmagali? Ne vem. Ven ste vrgal uvek, se ne more brant. Zmagli! Jaz geni človek. In kdo je še bil pol? Nam ga je tako dobro dejansko ponarodi. Kako veš, kdo je še bil zraven Fitzija? Zdaj, ker ni bilo na konca slike. A ja, to si moraš če vidiš sam barve piste, ova. Ampak ja, veš, skoraj nam je ratalo, sam. Meni se zdi, da bo zdaj Marko imposter, tako da ga votamo pol. Ej, ne, kaj? In druga je Mojca, tako da jaz Mojca sem se obrnil proti meni. Fuck. Ej, sem si zdaj pogledal tutorial, kva moram sploh... Ne, jaz ne še moč. Škrli, reč, kar to lahko naredi. Kaj je bilo? Mojca, kaj je? Drugaja. Ma, kako je? Nisem jaz! Dajmo Mojca, tukaj je zastoj. Dajmo Mojca. Ja, okej, okay, Mojca, sorry Mojca. Adio Mojca. Čau Mojca. To ti napačno si se obrnila. Če bi pa palačinko hotla vršt ven, bi še razumel, ampak mene... Zgaj bi mene hotla vršt ven? A, si palačinka! Se rekel, če bi palačinko vrgla ven, nisi se kar oglasil. Ti hočeš biti sam palačinka. Ja, to se zreklamira. Ne, moj boka, kom je med? Zdaj je Marko, da čakaj Mojca. Wow, cool, ja. What the fuck? Ej, a zdaj bo ste probali narest, da je bil... Nač. Zdaj pa Marko, da prav klapa, ajde. Kaj, zdaj ko mene? Da vidimo, ta algoritem, ko deluje. Bilo vam pače, da ješ ven. Marko, že real mi je dal na story. Oh, god damn it, ti nisi normal, ampak ti model. Če si napisal tršan, ni palačinka. Ti zastopaš, kva delaš, no, jaz se ne bom tega... To, ko so zajebaval Godlerja, da ima unga CC-ja, to pa se on iz nebu 5 let, to se jaz znam ti palačinka. CC-ja, koga? Aaaa, model... Ti ne zastopaš. Tršan, če nočeš biti palačinka, imaš lahko hriš? Kaj je ono, ono malo kralo, gdje ovo, kar je ne hriža. Gremo se sovjetsko. Žerjala, vržemo ven, ajde. Kaj meni ven? Papičo izgleda. Toga tršan in ložar, ki preveč govorista, tako da... Zmenjena. Čeprav skoraj zihar sem za papič, ampak sem z njemu, stari. Zakaj ste mene se vrgli ven? Okej, tršan razumem, ki se napisal na Instagram, da ni palačinka, ampak zakaj mene? Pici, počaki z mano, da dam tako emergency, da vržemo tršana ven. O, moj bog. Jaz sem rekel, okay, to sem temel, da bi se kar ten task naredil. Tam tako malistična varianta je kar zabavna. Vsak? Jaz sem vi gotva, da mi ste še... Jaz bi ni postup, mi na začetku vržil ven zbog. Oh, sem hotel za menj, kad to narez. Tršana ali ložarja? Na prvo tršana. Dajmo tršana. Tršana, okej. Kaj bi jedoliš, koliko poslušal kraftko, da dem. A dejansko boste tršane zaš vrgli ven, okej? Povej moriš, da danes. Plus, zmečkali ga boste kot... nekaj, pač, proščati je. O, ne! A, ne! Ti si pa res slab človek, te pa zdaj dosti, te pa prestižem. A ti, vodena, ka mene to... Sploh ti for... Mene to ne užal. To je vse, tam... Ka mu zdaj prišel na kakšen LAN party, ali pa kar kol boj, pa se... A, lej, palačinka, piču. Ama, no, čau. Daš si nickname, palačinka. Ja, pa zdaj si ti Jure tršan palačinka, ne? Samo, dej si naredi majico, ne palačinka in to je to, razumeš? Ne, pusti se že, no. Ja, moj bog. Veš, koliko not palačinka majic boš se lahko predal? Palačinka strižek, ne, to je to. Palačinka. Okej. Dobro, in zdaj ložarja, prav, škrde pa boš ti spet prijavil. On ne bo. Saj enkrat lahko samo. Sam enkrat lahko, okej. Bom jaz, sem to. Okej, bo... Ki kam jaz zdaj moram iti? Ne, ne, klepo, kam greš? Le... Marko, ti... Marko, ti je oportunistična pizda, prosim. Pa lahko mi ga skup, papič. Ja. Na takšen način, papič, kar določi ljudi, mi ni jasno, ne? Ervin, a si? Čakaj, ne moram. A ja, moramo to... Ja, je to papič, njegov mega um, stari, on to kar zrihta vse. Ja, mega um, ja. Daj bo zdaj tršada, daj bo zdaj unga, pa tega, pa tretega četvrtega.
si sploh ne upam več nikamor, presežen, samo v tej kafeteriji bom. Ok, ni več, zdaj se lahko emergency pokliče. Emergency? Ja, tako se reče. Kje se tako reče? Videl? Papič je bil drugače v Avstraliji, tako da govori angliško tekoče. Lahko njemu vrgavite vse. Ne, pa si ti moril slučajno. Ne, nisem, no, če nite vesni. Nisem vedel, da se postojni reče v Avstraliji. V tem adminu sem hotel tisto kartico potegnet, no, rej. Ej, men se zdi, da je Škrlep ubil Fici, ja sam nisem siguran. Aga, jaz. Znam kartico, da je hotel potegnet. Dino je čisto. Škrlep naslednji ven, ali kaj? Ne, ampak dejmo vseeno ložarja, ki smo se prej zmenili, bomo pol Škrlepa. Ali vsem Papiča bom fuknil. Ne, gledaj, kaj pravno, ki si ti morilc. Papič bo vse ostale zmetal ven. Papič, ko se ostavo zdaj? Oh, kako? Kako Papič skine vse impostorje? Kako je to možno? Kar na random jih ugane, razumeš? Iz 10 ljudi izbere vse impostorje na slepo. Kako je to možno? Papič, zelo se vidiš, kaj ta igra res brez zvezda. Ej, to je ta algoritem, veš? Jaz sem vsem upravičujem, da sem plaval Papiča v ta livestream. Sem vedel, da ni dobra ideja, ampak ja. Kaj češ? Čusti je zvonov. Pa to zdaj le. Oj, bo, sploh nije Among Us, to je samo Papič stream. Ponovno. Jaz sem kar preimenoval to stream v Papič stream. Papič ima še kamero prežgal, da ga malo ga pokaž. Ma ne vem, vse je malo čuden. Papič gleda stream od mene pa od tebe pa vse ve, ne? Ja, po moje to dejansko. Točno to sem ne povedal. Točno to sem ne povedal. Papič, ti si zmešan. Res, ne? Dej povej kaj novega. To je kar ni že napisano, kar to tekmo. Kaj zdi ti povedal iz baške grape? Pa ne. Pogino. Ja, dej. Ne, pa ne, pa ne, pa ne. Jaz sploh ne bom več, ne bom. Škrlep, ne boš, ne moreš. Če bi mi bili grozljivi, bi Škrlep bil žalec. Škrlep, to ni tvoja odločitev, da ne boš več. Ej, Dino, ko je zdaj tebi dal, da stiga reporto, če sem jaz kliknu report? A verjetno je tebi prej zagrabil. Ok, Tršanje, dajmo si Tršana. Ne, gremo Papiča, gremo Papiča, dovolj mi tega. Dovolj mi tega. Dajmo Papiča. Samo Papiča. Podaj, jaz sem bil, jaz pa Dino sva ga skup reportala, jaz sem zraven nastavil. Ja, drugače, mi sem skupaj not prišla. Dobro, dobro, možemo Papiča pol dalje. Zdaj smo pa pap, pač ta igra je mišla, da je strateška, ne pa kjer se zna bolj dret. Ne vem, če je to dejansko. Iz navade, veš. A, je Tršan. Ja, a, Tršan še ni odzunaj, klik. Še jaz sem se glasoval, ne vem zakaj. Ja, go with the masses. Iz fair playa. Pa ja, se mi zagovarjam to, da se je treba odločiti kratko na random. No, tle je zaprt, super. Kaj, če si imposter, ti sploh ne moreš delati teskov, ali jih lahko? Ne, ne moreš. In kaj ti piše, da ne delaš teskov? Ne, to ne piše, se to noben ne vidi. Ja, povej, kaj ti piše, ali pa ne. Ja, če nič ne delaš, ti nič ne piše. A ti pišem, ne vem, mogoče ne vem kako. Model mrtv sem, vrgli ste me ven prejšnjo rundo, kaj ti ni jasno? Ej, svoj glas sploh ne prepoznam, verjetno tako sem rekel na začetku. Težko lep. A ja, no ja. Mojca! Mojca! Tršana, imaš donacije na svojem kanalu? Ja, imam, ja. Jaz te povabim! Dobro, nekaj drugače sem mislil za mladina s posebnimi potrebami, da tam pa okej, ti bom direkt. Poštrom, jaz sem dobil, mislim, da je mrtil Marko. Marko, kaj si ga najdem? Elektricitiv. Mojca pa Vortex sta bila blizu, zdaj ne vem, če... Pa Tršan sta bila prej v elektricitiv, Mojca je laufala od zgori iz Medbaya. Alo, jaz sem bila od zgori. Jaz mi zamrej ti na nas 5-10. Ok, Vortex je, hod ti Vortexa. Demo Vortexa. To je rekao Vortexa. Tok si solti, brate, da li. Je Vortex rekao da vortamo Vortexa? In sam se je votao, ok? To je zanimivo. Mogoče hoče pridobiti usmiljenje svojih fanov. Usmiljenje, ja, ne, za napol, za naslednjo se pripravlja, kao da te videl, da nisem jaz. Da mlaš sledeće govor. To je moj jam.
Ja, se na vsakega 35-letnika. Ej, jaz imam vse taske narejene in bom zdaj Marko tu sledil. Če sem mrtv? A zebam se, no. E, se tudi se baš se, da imaš taske narejene. Če sem mrtv, mi dva smo bada mrtva. Lahko še vam delaš taske, če sem mrtv? Moreš jih ubiti. Pa ne bom, zakaj bi neki delo, če ni treba? Oh, bok, ja, ker že treba. Ja, mrtv. A vi delate teske ali orđe organizirate? Orđe. Ja, zakaj pa to je bil tesk? Aha. Jaz sem najdu čist spodi ložarja. Tešan je še zmer živ. Jaz sem, ja, zato, ker se ne zaj... Slučajno se niste eno rundo zajebali, v glavnem sam da povijem svoje, pa povidajte. Ložarja sem najdu čist spodi, pred urati v elektricity. Kdo bi lahko bil? Hm. Vidu sem pa... Vidu sem pa Hervina, da je stran laufal nekam desno. Jaz sem tudi. Jaz sem šel očistiti ta odva v ono samo. A potem, ko si ga obu? Zdaj, jaz ne vem. Kako se je bilo pet skupi? Spod ne vem, kako ste razgrešili to. Jaz sem te videl, da stran laufal, tam pa sem pa truplo videl tam iz kjer si pa čul. Jaz sem šel iz kafeterije dol pa desno. Jaz sem pa šel v elektricity. Iz kjer ti reči še enkrat? Škoda, ka ni Marko še živ, ki je ploh rekel, da skipamo. Čak, Fici, zakaj ste tih? To se ne dogaja. Jaz sem Hervina, jaz sem sam Hervina srečo, to je pa to. Mi pa skipam neč, ki je zelo sas. Ja, seveda ne, ki sem ti sas. Fak, kjeri preskoki, stari. Mi smo tle dejansko videli Ervina, da jubu enega, in pa tako, Medino je! Čaki, nisi me videl, da sem obi, videl si me, da sem laufal. Ja, bil sem te, da sem laufal tam, kaj sem trupla poj najdu, sem videl, da sem laufal stran, zakaj ga nisi reportal, se to je v bistvu moje vprašanje. Ja, če nisem bil v elektricity, jaz sem šel iz kafeterije dol. Če si laufal mem, če sem te videl. Če, elektricity je levo od kafeterije, jaz sem šel desno. Kako dobro reče kafeterije. Kafeterije, bil v kafeteriji. Kafeterije. Lej, jaz bom tebe, kaj sem te videl, drač nijam nič pro te fist funci, ki te poznam že leta, ampak. Lemo, te ves pa tebe, zato ka misliš, da imaš več kil, kaj jesi nimaš. Težke tožbe. Ove, ove. Težke besede. Samo dej, če zmeri. A, tu boli zdaj. No, dej, bomo, jaz sem Ervina kar. Jaz sem ti vrnil slugo, le. Fair play. Mojša je tudi lahko bolj sas. Hervin. Kafetirija, iz kafetirija ste ga vrgal ven. In konec. Je dobra igra. Oooo, kako romantično. Papič je kuj rekel Tršan, sam povem, jaz bom sam papič. Jaz sem tudi rekel Mojca. Mogoče res papič mora tam govoriti. Jaz sem samo upal, da sam, če slučajem bom kdaj z Mojcev igri skup, da zmagam, da sem lahko zdaj sliku, da vam zaspomin. Se gremo zdaj z meni, da probamo eno igro igrati malo bolj normalno. Samo probamo, da vidimo, ko se igra. Kaj pa če ne? Zdaj je najbolj normalna in smo zmagali najboljši, a je tako. Sestra od Johnja. A zdaj normalna igra. Vdor, ki zdaj smo tršan za ljubo in potem ne bo vedel, ko jo kontaktira. Ja, se to, a to se skozi dogaja. Škrlep je imposter, sam povem. In normalna igra je šla se blagosloviti. Znači, grem kar porjavit se stank, ker to ni rani kamer več. Škrlep imposter, 100%, ki ima tako masko od morilca in on je to. Jaz bom poslušal Žana, ki je preko i mene razkrinkal, tako da škrlepa. Škrlep, sorry. Enkrat nisem umel. Ervin ima to tisto masko. Jem skipal, jem skipal. Ne gledam se v štih igri, sem papiča. Škrlep, gladko. Pa drugi je Hervin, ki ima ta isto masko, ki ste skupaj bila v trgovini in po mojem. A je to povim, da sem vrto? Končno smo, ne. Končno smo nehali poslušati papiča in začeli igrati igro. Še sem ovca, sem sledil papiču do konca. Fak, stari. Ej, žal vam bo. Glede na to, da je papič rekel, jaz bi kar sam sebe v oto drgačil. Žal vam bo in zdaj tip me lovi, ker se mi hoče maščevat, ne? Maščevat? Stan še papičem obljubil pa je to to. Kaj te ideski, ki so... Kako veš kaj delat? Tararam. Bez promocije Femičev, prosim. Sorry, ali sem nekaj. Najboljši intro, ki sem ga videl za kjerokol stvar, kadarkol. On je od Berganta za krompir je boljši.
Krampir, krampir, prodajamo krampir. Znam, je on komad, ki ga je napisal za škrlepa. Kjer ga? Rok škrlep, ne, kako je? Kaj? Jaz sem rok škrlep. Jaz sploh ne spomnim tega. Jaz se spomnim. Jaz sem rok škrlep. Nima znari, a še zmerim na potep. Jaz sem rok škrlep. Doma bom škrlep. Brand. Ja, hvala, no. E, ko smo lihkali folku, sem našel mrtvega papiča. Ja, sem vam povedal, ne. Oba dva sem sumil od začetka, enega sem povedal na glas, se drugega žal ne. Tako da... Neh, papič. Ne, da smem povedal. Levo od zgore je bil mrtv papič, v glavnem. Nisem pa nobenega drugega videl. Jaz sem te videl v elektriciti, jaz sem ne vem, kam si šel pol. Ja, tam levo sem delal test v generatorju in pol sem šel gor proti kafeteriji in tam sem našel na hodniku papiča, mrtvega, samo noge. Čak, Dino, kdo bo zrad tebe zelo dol? Alo, sem neki, zakaj niste poslušali Žada? Točno to, točno to. To je zdaj izjebel celo zdaj, dramaturgijo. Te, no, nisem jaz, sam lahko. Jaz bi se zdaj na tem mestu, glede na to, da me papiča... Na tem mestu bi se zahvalil. Kaj se tukaj? Ne bom odvojit, kot jaz bom skipal. Jaz sem škrlepa v avtu. Zakaj? Žan, to je rekel, da si želi. Oh my god. To pa to, dobro. Jaz sem skipal. To... Oh, bad. Kaj spomniš li? Dino je full luškan, jaz bom njemu sledil. Thanks. Aha, okej, izenačeno je, kaj zdaj ne gre vada. Izenačeno je, ni bad. Ben. Preživel si škrlep. Ne pa moj, da ne. You live to die another day. Ej, Marko. Idemo. Marko. Prosim. Kaj si misliš o mehiški hrani? Sem te... Dobra, ko gre na server mute, gubim pripravljen, tako da... Ne vem, kaj ložar? Dobra, ko gre not, slabo, ko gre ven. Si mogel? Vprašal Tadej, či imam... Vpraš Marko, da kaj si misli? Meni je pačno. Ja, razod, če vsebuje... A loži sam reči. Všeč mi je, ker imajo tiste poličinke povsod v mehiški hrani. No, to je pa... Ajškva, to je pa fuck it, skrivim se. Kaj je bilo? Jaz sem samo probal on tenič in rešit tam, aha. Aha, moja se je šla? Ta. Kaj se je šla? NE! Kot da sem jaz... rešit tam, kad ste bili vsi v kamerah. Sicer škrli mi izgleda kar malo. Ja, meni isto, zato kad ti pa škrlep sta bila skupaj, pa mojca je šla za vama v isto smer, zdaj pa mojca je mrtva. Jaz sem bil skos s tabo, Fici. Ok, škrlep. Ja, to se te malo bojim, škrlep. Nečem sebi, da pol si dober prijatelj. Čutno, zakaj je? Fici je hotel razbit. Fici je hotel razbit, ker sem vsi preveč na kupu. Zakaj? Jaz sem vedel, ne peljem kamer, pa to sem hotel še reči, da sem naredil vse teske, tako da povejte, komu sledim. Jaz mislim, da je Erwin. Dino, lahko sem vse vedel. Tega še nikoli niste slišal, da bi kdo razbil tension. Ja, se to je out of the box. O, ne! Why? Je dovolj, da leti ali ne? Se ne vem. Ja, kuk, ja, je. Kuk autentičen. O, ne! O, zakaj? Sorry, thanks, koki, to si bom zapomnil. No, nismo zmagli, nismo izgubili. Kako se nam mogo odpustiti, da ste hoške kaj pridem naredil? Ne, a ne, to men. Tako boginja Fortuna danes ni na moji strani. Tudi danes. Kdo ne dela teskov? To moj nekdo od mrtvi. Ja, mrtvi, delajte teske, prokleto. To je grda beseda, Marko. Se upravičujem, res sem malo... Me je zaneslo? Na drkan! Se vrčuje za grde besede, res to malo v pizdi. Evo, naredil sem teske, thank you.
off. Kaj pa to za jutri, pa kaj je to fora? Pač Žurka, ambasada ga violi. A lahko en to ustavo, jaz sem epileptik, please. Samo nek štej usta, da si ne odgrizneš fiziko. O, be! Shit. Nekaj se daje usta, da štir sem. Jaz bom nekaj rekel. Dino, Marko, jaz pa Fici smo bili vse cajt na kupu. Ja, Ložar je še le zdaj pričal. Ja, jaz tudi mislim, da je. Ložar. Ej, itak. Valda, to, vi sploh ne pomislite, en nekaj reč vod, ko si, na fair point, ne, se strinjam, tudi jaz sem ga videl ložene, hodim, smo bili vsi tam. Aj si videl? Prav na kupu smo bili, vsi smo bili na kupu, ali sem ložene kupu. A si videl kuharni križa, slučajno. Drugač pa slej, sam nek za tle. Drugače, nisem videl pa kdo je za koga ubil, so bili pa vsi na kupu in kar nekrat nekdo je špricno, samo to sem videl. Špricno, Marko! Kri je špricno in kuplo je bilo mrtvo. Opa. Ložar je bil. Kaj sem rekel? Tako. Kaj, jaz sem genij človek. Bravo, Ložar, Richter, lep. Ja, jest, jest. Ej, dajte mi povedati, ko umrem, kako sabotiram stvari. Kaj, sem kliknem na tisto mapo, pa pa... Sam pa sam na en krogec. Na ja. En krogec lahko klikneš, ali reaktor, ali elektrika, reaktor, ali pa odvala. Ha, jaz sem kar na vse kliknul, kaj se pa pa... Nekdo nam manjka, ja. Nekdo nam manjka. Ne moreš na vse. Lahko na eno, pa pa prej se ta razreši, tako časovno si omejen, tako da ne moreš kar vse klikniti. A, šklepem. Kako še to lepo besedo, časovno si omejen? Malo pomatko, dol, se drgati vsi, tako je, vjamete, da sem imposter. Jaz sem doktor, tako da jaz ne moram biti imposter. Meni je sem doktor. Tam papič me je spet... A smo ugotovili to, papič me je takoj skinu spet, kaj je bilo to fora? Ta papič je autist. Papič? Pa tebe sem tudi Ložar takoj vedel, sam pol nisem malo spomenil. Imaš poseben čut, stari, za te stvari, ti si povezan na internet. Rečeš nekomu autist med tem, ko je Marko postoval. Ja, sve to, jaz isto, to je kada preku pred mam eno da je debo, tako ko Marko govori Sašo tu. Pa mi doba hrtava Sašo. Lična autista, en je dobar, en pa slab. Ne se hecam. Kaj pa je dobar autist? Uniki naredi igri, to je mjesto Uniki, joj samo igra. O, papič! O, papič, in škrlep. Truplo v temu... Ja, da. Prenevaren sem, ne, ko vse zvem, ne. S adminom, kaj ta... Zihi mojica. Storič. Fici ni bil, Fici je dopravljal elektrik, pa jaz sem ni bil na tijano potem. Jaz sem nekoga videl tukaj na desu. Ja, sem na njega videl, skipam to. Jaz smo skipil, jaz nije. Jaz sem, mojica tudi po mojem ni bila, ker smo bili v adminu skupi, pa smo delali card swipe, pa še nekdo je bil. Se se lupčkala, ne, da je krpovej. No, če mi pa mi bo tršan pršu fucking na flat, stari. Sej to, ej, what the fuck, ej, alo. Kliš tu? Čeprav ne vem, a boš lahko pršu skozi vrat. Oh, god damn it, oh, my fucking bull, okej, noč. Jure? Ja, kaj? Green Dragon te pozdravlja. No, to je pa dobro. Ej, voti, voti, tršan, no. Pozdravljam ga nazaj. Ej, Žan, meni ne polučeš, da si doma čala, dol. Tršan, voti. Marko, da dokaj smo mislili, da smo to, ker jaz moram pripravi jutri na reči za šolo. Ne, ne rabiš tega dela, dej. še par igr pa gremo. Dobar. Sve če moraš iti, ni panike, lahko greš pa te bom našli nekoga. Ne, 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 nočem igri kvarta, ker mi je... Ne rabiš, rabiš, imamo ljudi, ki čakajo, da bi igrali. Ja, bi to igral z nami. Ja, ja, si misliš. Vse prej so hoteli igrati, zdaj če hočeš vedno, ne vem. Hoče doigrat. Na par meni nobeno, če si hoče sam riš. To je ta kriza, ne, ki mi je riš dovolj. Riš se, ne. No. Ja, se to viš. Ej, jaz mislim, da nam zase novo himno. Umirem 100 puta dnevno. Dnevno. To je zdaj moj. Kolik nas je klet. To je nova himna. Ok, to dobro, čovko je doma goja. Mhm. Ja. Pri tetinski imamo realne tekstove. Kdo je bil z nami? Želja, da si ja, jaz in ti smo bili. Jaz in Ložar smo našli ja. Truplo. Ampak še nekdo. Kdo bi z nama v adminu, pa je šel pal ven. A, to pa se ne spomnim. Jaz sem bil, sem šel dol na vente. Jaz sem bil electrical. In nisi ga reportal? Kaj? Noben ga ni bilo. Sloh nekdo je umrl. Kdo umrl? Dva sta umrla. Jaz sem umrla. Mojca umrla. In pa meni, ker sem šel jaz ven, ni bilo noben ga trupla. To je čudno. Je Ložar po moje... Razen če je ubil po pršenoti pa tam stavl.
Samo ne vem. Sam, lahko jaz enega uvalim, ali lahko sam prosim enega uvalim, pa vi lahko razpravljate. Ložar je zmer impostor takrat, ko ne dela reklamo za ta riš njegov. In zdaj jo spet ne. Sam povem. Neki smo govorili o rižu. Ne, Marko, server muta. Server muta me, pa govorili smo o rižu, da so to moji samo zaradi riža tukaj, ne zaradi igr. Ja, sam tako, to ni bilo med igro, to je bilo v adminu. Zdaj ga mutu spet. Da reči Marko, a ne odkud tvoj najboljši friend, what the fuck? Ma ne, tako se poznamo samo. Ne, Tršan je čudno mi, da ni videl trupla. Če ga ni bilo tam, da reči bi ga reportal, tudi če bi ga jaz ubil. Ja. S tem da, čak, a lahko sem nekaj, Marko, zdaj bom pa jaz tebe dost. Ste prav, ti mene obtužuješ. Samo razmišljam. Ne, zdaj pa drama. Ti mene obtužuješ. Tršan ima pa nečesa dovolj. Ne, zdaj pa dost. In ne sem... Ti bi imel, da je sendviča dovolj, Tršan, a? Kaj pa to? Ja, okej. Okay. Ne, sem, a ti mene v bistvu obsojaš, Marko, da sem ubil Mojco. Da bi naredil kaj tacega, da bi ubil Mojco. Da bi nekaj zataknil njo, točno tako. Evo ga. Fair point. A veš, zakaj te sumo? Zato, ker je na pol pojeden bil. Ja, pol je manjkalo. To je zver tako, va, a fucking joke. A kva ste bila votala Tršana? Kdo vam te ja, mi je čudno, da ne bi videl trupla. Se je lahko, da ni on, sem bilo čudno mi res. Vortex, jaz se vedno sem bil. Ja, Vortex, vedno sem bil. Ja, Vortex, vedno sem bil. Nekam tiho je preveč. Ja, prej se govoril, prej se govoril, prej se govoril. Ne, sorry, Vortex, nekaj narobe za tega. Zakaj, ker ti si bil zelo tako tih eno uro, stari boj. Ja, jedo je. Ko ti to veš? Vortex je votal ložer. To pregledat, zakaj si se defno. Aaaa. Mogu sem jaz. In kva si jedu? Rakove klešče. A si velika črnka, že? A je to krataš youtuber, a veš pa si lahko prvošaš. Ja, vseeno če plačujem, tistega, kaj mi je to prineso. Dej enkrat Marko ta povap na rakce. Interne šale. Ja, čak, interne šale, Kaj to je interna šala, če zdal na Instagram? Dobro, pač, interna šala za folk, ki je videl šalo. Imam rahle težave jesti rakce, nekako se napihnem, pa težko diham. Ne, alergičen si stari, umrl bi, če bi pojedel malo jedno. Okay. Napihnem se in težko diham. Še sem lahko prijatelj. Ja, v bistvu rataš Jure Tršan. Ne napihne za toliko, ampak ja. Oh, god damn. Ja, pa v bistvu rataš Papič. Oh, Papič, skušaj zdaj. Ja, se vem, se drejati svaka ti čast, model. Tako ne, čist res. Rektor, jaz sem šel pa na kusik. Kusik? Ne. Kusik. O, jaz sem na kusik, no, fanti. Bravo. To je kazalo, zelo ješ kusik. Dobro, fanti. Holy. Skolim. Lep, kako je pa tebi, ne igra to igrco? Ja. Dobar je, kad si dugneš lahko čez stene. Ti si bil v ženski garderobi. Lahko greš v bistvu v vesolje, jaz sem probal to. Si približno tako kot tvoje mnenje o čem rkola, ni? Vortex, ja, ti cim dino nisem. Jaz pa Marko, nisem. Jaz 100% nisem. Ja, sem si vidim. Vortex mene. Ej, niko, what the heck, če me botate, pač ne vem. Moj. Marko, Raktor ti bom potakal, če me botate. Fici in Dino so nas rešli. Ja, sem bil v reaktorju, pa sem šel na sekiru. Marko, kaj si rekel? Fici in Dino so bili v reaktorju in so nas rešli. Jaz sem njih prišel in so izklopili reaktor. Evo, Vortex je. Ej, pa se Nino ben umrl. Ja. Vortex. Jaz sem rekel iz lehne proti levi, kaj sem zafrknul. Vortex. Ne, ne mora vred. Kaj si votil, Dino? Vortex. Je tebe, valda. Mislim, mi trije smo bili res, mislim, za Fici jaz sem zihar, Marko je pršel pol. Tako da Marko, edin Marko je Fici. Vortex, ti umrl, kad te vržil. Ja, tudi sam sebe votil. Ja, ki ne vre zveze, kaj ste itak zgubila zdaj. Ja. Sladka zmaga, koliko je to lepo. Easy game. Kako je to lepo? Kaj? Ok, to je čudno. Ja, ne, ni. Kdo pa še ni težko? Ja, čak, emergency ni bil Vortex, kaj? Alo, kaj? Čan... Ti zihar ne veš, da je. Ok, Mislim, jaz mislim, da je meni Marko. Tint! Sam zato, ker Fici, mi jaz sva bila v reaktorju, on je edini pršu zanja. Mene se zdi, da Marko bi me ubil zaradi tega, ker sva se prej vratom zaprla na naju in sva čakala, da pridejo nazaj v kafeterijo, tako da mene se zdi, da je skidino.
Neče vse banka, ampak tako je. Jaz po prvici povedal, da nimam pojma, kdo je, ampak ja bom glasoval za Dino, ker pač... Jaz ne vem, stari. Ficije, ne moremo vrč ven, ker Dino je zame, tako da Dino glasuje, mi smo že. Ah, fuck. Smo zmagali? Ja. Ja! Logika, logika, logika. Sam je pa eden boljših impostorjev, pač kako... Ficije, ti si šel mim trupla, jaz sem gledal pa... Dino, zakaj se ne srešil? Čaki, Tršan, ti si bil truplo. Jesi, yes, ti si impostor, ne? Ja. Ja, prav sem rekel. Bravo, jaz. Bravo, Marko, bravo, ti jaz. Si dober, jaz sem dober, pa si dober. Samo malo vode moram spiti, samo malo vode. Malo vode moram spiti. Mislim, ker si kdaj že vrčil kuči, pa si kdaj, si bral kdaj to, nisi. Ne govori neumnosti. Ne govori neumnosti? Ki se res spade noter, res se zagreje. Kdor pozna, bo uživo. Ne govori neumnosti. Ej, a veš da jaz pa, a veš da to, Marko, Marko, to je edin tvoj video, kaj ga jaz nisem gledal, nisem mogel gledat. Žan ubil, Žan kriv, Žan je morilec. Žan je morilec, Žan je bil Ervina. Zakaj? Žan je morilec, sem te videl. Lahko si me videl? Lahko nas oba vržit ven, ni panike, Žana sem videl ubi Ervina. Dej! Ne, f***, vrčinka. Kržer, ja, sem ubijen, se porjavi sam. Žana sem videl umri. Ja, jim sem še živ. Ni panike. Jaz sem še živ. Mojca je. Marko je. Žan je. Mojca je, kaj mi je napisala mi je. Lahko tudi mene potem vržite ven, ni panike, ampak Žan je bil definitivno morilec. Kjer si ti, Žerjal, Marjasec? Sem te videl ubit Ervina, kaj ne grem mimo, stari? Kako si me videl, če nisem bil? Ti si ubil. Prišel sem dol, nekaj sem same noge. Tako sem videl. Sej ful gleda livestream, sej vejo, da je res. Ma, dej ne vrlaži, no res. Ne vrlaži. Tršan. Kva? Glasuj nekoga. Dej. Ampak ta želite Marjasec. Tršan samo ne vrčuje, ker mu je še zabata. Žerjal, ti bro. Žerjal, ti Marjasec. Tip ubije nekoga hladnokrvno in zdaj smo mi prasti, ker smo ga videli, veš? Ne, ne, Žerjal, naslednji mora iti ven, sam povem. Komod, komod, ni panike. Zdaj bom pa Mojco ubil. Počutim se kot Janez Janša, ki ga nedolžnega mečete, vsi, vsi, vsi. Wow. Vse v nečemu se strinjamo. Se dogaja. Veš kaj, v Baški se moraš drogirat, ker drugače je dolgčas, ne? Ja, in mraz. Ne pozabite na mraz. Tako je mraz. Škoj je mraz v Baški. Enkrat sem prespal v Baški in skoraj umrl. A s kem sta spala z kukšajem? Ne, z enim drugim. Ne, ne, ne. V ko si kukšaj hitro začel bran? Ja, ne, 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 ne. Ne, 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 dobro, ne, ne, skupaj pa ne. Kaj, kaj, kaj? Ne, zato ka jaz sem spal. Ali šel spat domov? Nas je poslal v mraz spat. Tam smo igral s Feni, ja. Najbolj, kako bi rekel. Pa smo z nama. Number one fan, Marko Žerjal. Kaka? A ja, ja, ja. Ej, Vortek, skoliko imaš gledalcev? Ja. Čau. 1800. Fuck, zakaj gled? Ne gled njega, pridite na mene. Prasi se mi je zaklal. Ne bal se, no. Lihkar me ubil, prijamo Boga. Ej, kjer giveaway pa imaš danes? Žerjal se za mjusko. Pač, ne da se mi vedno govorit. Proket prasec mi je zaklal. Kaj, če si mrtv, lahko sabotiraš ves, prasce? Ali si bil ti potem? Lahko, ja, lahko. To, Vortex je Tršana še ubil. Ej, jaz bi mogel iti nekaj delat, kaj bi me kdo zamenil, Marko. Ja, ja, se bo šel potem po tej igri pa... Ej, se zdaj, a na počas konc, ob devetih imam tudi jaz. Neki. Kaj imaš ja, od devetih? Ja, bomo končali počasi. Jaz snima, ne moram reči pred papičem. Pa sam priden končamo, jaz sem dva kroga živim, aj to možnost.
Ne vem, čak, najdu truplo v... Stare, ste hudi, je zdaj šlo ful hitro. Zdaj nam šlo v pacu, kdo me je spremenil ime na Discordu, zdaj pa da, zdaj pa kri tekla. Ne vem. En je spremenil ime Discordu palačinka. Marko, vsa to daješ. Jaz sem dal not palačinka, samo da veste, jaz sem dal not palačinka. Ej, Tršan, jaz sem te hotel pohvaliti, da imaš to samo ironijo in si se preimenoval, ampak žal. Ti ne razumeš, če bi bila to interna šala, mi je vse en, se meni je to nič ne užas, nismo otroc, torej da mi je to fuk pisal v DM skos. Se meni je to ne užal, ampak... Ampak, da še predlog za vse, dajte mi pisati v DM. Ja, res. Pa? Ono, moram naložiti program na počas. Mislim, če kdo lahko reče palačinka, da ima jajca, ni to nekaj dobrega. Kaj ste kaj votel? Sorry, kaj ste votel, ja. Evo sem. Kaj? Jaz sem Mojca. Oh fuck, jaz sem zdaj Vortex zapratisnil, sorry. Kako ste lahko Mojca? Kako, sorry. Moja je spet Mojca. Aj, Mojca sas, ok. Jaz sem bil AFK, sir. Se ni, da ne, pa če sem kar tako, zato kaj pa če bila Mojca tle. Potiskaj reporta spod ni povedal, kje je bil body, pa to. Ja, nič. Jaz sem pa vedel, da je bil reaktor, jaz tako. Nič, gremo. Kako pa, da nismo še težko. A, da se razdeliti. Jaz sem kalil, da resetiram kill cooldown, testko imamo ful narejenih, pa mislim, da Lozar ni zredi me. Po mojem, da Lozar podkupuje s tem kuhalnikom za riš, pa to sem prej jaz rekel. Zmago. Ovej, danes na mojem kanalu, Rock Lozar, YouTube. Ej, kaj lahko kdo pogleda stream od Vojteksa, pa pove, če je on? Ja, povejte. Pač lahko sem čakaj tu... bom jaz povedal. Skipovat, ali gremo na Jolo. Ne, jaz mislim, da je Mojca, jaz mislim, da je Mojca, ker je prej že dvakrat bila na bodiju, oziroma reportala, tako da... Nekaj. Vortex, ti zgledaš kar ono... Jaz mislim, da je Vortex. Ne, Vortex, če starte, pete pogledat na njegov tale, jaz sem še pogledat, res je on. Kolik Tršan laže, presežem, Tršan nekaj, kaj me pustil čabe. Glej, pa res srdeče me ime, ja Vortex. Jaz sem bil enim postom in povem, da Mojca ni. Jaz nisem v glavnem, ne zdaj mene vod, da se laže. Jaz nisem šel gledat njegovega unega zezom se stavl. Pa sem ti rekel, da se laže ta pač. Ja, jaz sem šel gledat, res je Vortex, se zavaš. Ni laž, če se hecaš. Ne, moram biti jaz. Če ti nisi edino, ki si bil AFK, pa lahko sem Mojta. Vortex, če si rekel, pet pogledat na moj stream, jaz sem šel in vidim, da si ti. Lozar, ti se moraš odločit, koga už votu. Dino, koga si votu? Mojta. Vortex. Mojca je, što pašta je Lozar, pač Mojca je. Jaz... Goddammit, zakaj ne vrti? 50-50 split, spet. What the fuck? 50-50 split, spet. Vortex, jaz pa tebe... Vortex, ti rečeš, prosto... Ne smemo se ločit. Vortex, ti rečeš, pet pogledat moj stream, da a sem res jaz in gre pogledat in se res ti, ne moram vred. Kolik ti lažeš, presežem. Jo, krofen. Nekaj, kaj, sej če bi bilo to ena interna fora, ampak zdaj ga bo pol klikil krofen. Ja. Nihče ne ve, da imam preveč kill, drugač. Kaj car je ta žan? Zdaj, ko on jih dobiva na noter in se ne opas. Vse sem. Ja, vse sem naredil tako, kaj sem naročila. Bravo, Vortex, zelo smut je to bil, bravo, Vortex. Samo še enega in zmagati. Tiho, tiho, mami je prišel v sobo. Mami... Daj od mami Instagram, da njo vidimo. Daj, please, pa pozdravljamo. Ja, in tukaj odvod funkcije. Imaš malo mamo na telefon. Ne, če mami je pol Facebook, ti na Instagram. Let's go! Kako ste lahko Mojcu dvomili, kako? Kako? Jaz sem tako hitro od začetku v papiča izločil in vi tako. Bravo, Vortex, bravo. Ampak pazite, prejšnjo igro je Vortex rekel, da se pripravlja za to igro in lej človek se je pripravlja. Sam res, to je pa krvo prekanje. On je meni pisal, Žan, da te vidijo, da te ubijejo, da te posumijo. Kaj, imamo vsi čas za še eno igro, mora kdo iti. Še eno, jaz smo komit model. Moraš iti? Ok, ok. Hvala, Marko, najlepša hvala za povabilo, pa upam, da dobi un, ki si želi un. A ga lahko en sklopi, no. Pa da čekaj, Dija. Ajde.
Ej, kaj pa zdaj rabimo še nekoga? Ja, jaz sem še enega tam dol v chat. Zdaj če se eno, pa moram imeti tudi še eno. Rekl, da bo, sekundu. Jaz sem isto, sam še eno. Jaz, tudi samo še eno. No, gremo pa da ve, da imam več šans. Čakaj, zakaj gremo na zgor? A, kaj se dogaja? Ne, ne, mislil. A ti ga jaz pomagam, Marko. Dej, živ sem še. Ne znam ga dati gor, dej ti, ajaj, dažel. Pa, a ne. Kaj? Da, ne. Ja, ja. A ja, se ga lahko jaz. Čau, ne. Čau, ne. Dobar dan. Bi igral? Jo. Ja, veš da, veš da. Ok, super, na tle imaš... To rekel, veš da. U DM-e mi je pošel, prosim te. Sem ti že, sem ti že. Pa brez grdih besed, ja, hvala. Ja, ne, prosim, ok? Ker te slišim, da si prašla. Ker imamo tvoje podatke in če v kakšen krat beseda, ne, prisežem pri Bogu in ti plovim noge. Ne, če si videl, kaj se zgodil z onih, kaj se lebal Marko tam, ampak... A je Evropa, Marko? Ne, North America. Ali Evropa? Probaj North America, prvo. North America. North America, North America. Okay. A ja, zakaj gramo na North America? Ne vem, je, ni mi šlo na Evropi narediti serverja. Ja, jaz sem tu ki pinga često. Ja, sej pač, sej taka igra. Oh, wow, kaj red, ping-based game to. Moje da sem sam 120 FPS, to. Fuck. FPS. To ni igrabilno, to ni igrabilno, jaz ne morem tega. Fuck. Kva delate iz mojega gameplaya? Ej, V-Sync, see off, V-Sync. Kjer ste vi barabe, ej? A zmanjkalo elektrike? Tako zgleda. Kje je? Body tlepper... Niš kar lep. Ke so... Nisko... Ke so komunikejšni. Kar se mene tiče, sem zmagal to igro. Mojca ni bila, mojca je delala. Jaz bi... Jaz bi... Pa Škrlep je bil elektrikal zvano. Škrlep je bil elektrikal, Marko je bil elektrikal, pa Ložar je bil tudi zvano. Jaz bi kar ne, ak je prišel na novo, pa da ga izučimo, da življenje ni potišno. Ja, ja, ne, čau. Ne, no, ne, ne, daj no. Ja, lej, življenje je tako, lej. Ne, da jaz bom se kjecam. Jaz bi Žana. A Žana ruknemo, če hoče... To smo zelo kvili, Dino, Škrlep, jaz in kdo je bil še? V elektrikal? Ložar. Po mojem, da je Ervin. Jaz pa Mojca sva delala teske tam čist na desno, ne vem kako se reče. Ervin je delal na logo. Tisti, ki prijel na nova, bomo najprej, da jaz da je nej. Jaz sem Ložar ali nej, ali pa oba, po mojem sta oba. No, daj, Žan. O, dejansko. Skoraj bi letel je nej v prvo, sorry, res. Bom jaz sladil, če me ni več, veste, kaj je bilo. Okay. No, zdaj vem, da ne bom komik, ker pa bom toksik. Brnc. O, da. Brnc. Kaj si že to globoke? Zdaj pa grem malo. Aha, kaj je Ložar? Ja sem čist preveč sam, mene je strah, mene je spet štihno. Je tle malo družbe. Se tam jaz tam čuval. Daj me čuval, a me lahko, daj me res. Da bi nekdo dvirno škrli, a? Daj mi se mi trije skupi držatno. Ok, to, končno ni geng. To je, zdaj ta gang bo zdržal do konca, vam povem. Mi bomo zmagati. Ok, po mojem moramo te naloge, dej... No, pejmo skupaj delati naloge, ajde. Ja, Ervin, ti veš kam. Jaz se ne pogovarjati med igro, folk. To igra, ja, dej ti bo te. Ja, ne snimo več. Aha, ok. Ja, ka pol Ložar ne more ubijati. Po moje, da je res Ložar, zdaj smo bili štirje. Ložar je 100%, a ne, jaz smo itak vrgli, bo na ja, nismo ga. Nismo ga, ok, Ložar je na nej so. Ja. Ne, nismo! Ja. Prvo Ložar, ja. Prvo Ložar, ja. Utemelji svojo poved.
te sem te videl pri meni za... Oh my god, tam je jaz bil najbližji kateri. Tako lep. A kaj ste votali zdaj, ne, ložerja? Ložer je ložerja prvo. Ok. Jo sam pa ne, ja, ti slišel tako konkretno. Ti srtam pa ložerja. Oh, fuck. Čak, je dovoljno za svotalo? Dino je tudi neki... Kdo je Dino ta? Zakaj jaz, stari? Aha, a ne in ložer, vljetno držijo skupaj, ali kaj? Grej mi se caj tri skuhat. Ti ga boš pa skuhal? Škrla, ki si pa? A ne vem, aha, evo. Mija, Germany, rice cooker. Zdaj pa, aha, ne smemo noč povač. Ne. Kje se te lučke popravil? Za malo, a ja, ne smemo govoriti. A to en je popravil lučke. Kam gremo delati te, a ja ne smem se pogovarjati. Aha. Kaj se zemi? Sem rekel, da bi bil nej! Sem rekel, da bi bil nej! Kaj se zemi? Ne, bravo, ne. Zakaj smo zgubili zdaj? Zato, ker smo napačnega vrgi ven, so nas ubili zdaj na koncu. Ej, še rekel sem, da se ga bom žrl, da smo še živa. Kaj? Ja, sam vi, dva sva bila, pa dva... Če bi me poslušali na začetku, završta Neja ven, ne. Ja, samo res. Po moje, da je Žan Papič neki čita. Ja, dejansko, samo kako bi lahko to gledal, ker Neja, niti ne moreš snajpat. Kako ugane te stvari? To je tretje oko, stari. To je... Ta modrost norih je to. Kaj, on je prej imel, kaj je bil debel, imel tretje oko. Okej, kdo ni v igri, kdo manjka? Kaj, to so algoritmi, Mako. Jaz sem tam za nas. Jaz tudi moram jaz, hvala za povabilo. A, okej, čau školjena. Ajde, hvala, okay. Bilo je zabavno, pa se vidimo. Če hvala lepo, čau. Ajde, čau. Pa, pa, okej, čau. Čau, Volk. Koliko smo izgubili? Ne, smo izgubili dva. Še vedno dva manjka. Čau, štir smo izgubili. Ne, dva. Among Us razpada. Ne, možete sam ti ostan, plis. Čau. Daj, sam da čakaj, ne, štiri smo izgubili, nekrat, kaj? Ja, ja. Wow. Okej, to je to, se mi zdi potem, ali kaj? Ja. A no i sam da sti pršu že full gre, noči. Ja, Jesus, ne, hvala, gdje sam rio? Fuck. Lahko gremo hide and seek among us. A ne, jaz mi smo malo stari za se igrat skrivalnice. No, nekateri vsaj. A ne. Kaj lahko še koga spraviš nuter ali končamo? Ne, moj kar končamo. Jaz sem filo prevečujem, nisem vel, da bo tako kriza enkrat, ko dobimo Aneja. Jaz ne smislim... A ne, čestitke, je pršu noter, tako je zmago in poster prve. Zmago in šov, to. In konec igre, to je to. Žal mi je, da me fok ne posluša, ampak kaj čem. Same težave delam. Tako doma kot v igricah. Greš igrat še. Kaj? Kako je zemski giveaway? Ha! Mojca je prišel za kuhalnik, bolj in jo Among Us. Kaj pa z rižem? Uglavno. Riž, še vedno imamo na žrebanju, kohalnik riža. Dobro, jaz bom kar komentirate. Ok. Ej, nič lepo, hvala ste bi z nami, to je vse za danes po moje. Če ste se zabavali, se pridite zabavati če kdaj, če ste niste zabavali, ne več pridite nikoli. Bojte doma sami, ok? Gledajte Fejmiča na YouTubeu in se subscribe-ite in nas poiščite na Instagramu, hvala. Niti ni treba v resnici, ampak če morate, ne vem. Maš kdo še kje zapičat, a ne? Delaš tika? Ja, Šraf projekt, prijatelji, to je Šraf projekt, kaj morate gledati. Mojica, imaš ti kakšen kanal svoj? Kje te lahko vidimo, kje te lahko spremljamo? OnlyFans? Ja. Jaz imam Instagram. Čaki, Mojica prvo zdaj. Mojica, kje te lahko spremljamo? Na Facebooku in Instagramu. Okej, okay, je na sestra od Johnnyja. Kaj? Okay. Pač moraš okay. Povedati tudi kako te najde, ne samo kje. Ja. Moraš malo bolj specifično biti, veš, ni? Malo preišti Instagram, no? Ja, ena mojica gori je ona, pač, glej. Malo pač, kaj, vzemite se po urce, okej? Okay? Ne biti leni za ljudje, če hočete mojica, se morate potruditi, ona je dama. Marko. Pa jaz sem človek. Kaj? Žrjala. Pa jaz sem človek. Prosim, lepo, polovajte, hvala. Je kdo ki razumel, jaz nisam razumel. Žrjala. Ne, reč še enkrat mojica. Žrjala, jaz te mu bu. Da Bede je zale. Človek. Oh, fuck. Zdaj, sam da povem Mojica, kaj što človek? Od palačinka. Mojica, kako te... Moram čerkovat. Moram čerkovat. Mislim, ful, povej bolj nejasno, veš, nismo te razumeli. Se sam najdu. Se našo Mojica? Baj,
Baje sem človek. Baje sem človek. Vsi sliši, baje sem človek. In Anej je Anej. Lepo hvala, ste bili z nami in bye bye. Kuk emo. Ne, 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 da jaz nekaj povem. Marko, mrtvo.